Čite, se vidi, loko. Ima što je drugačio majk? Ti razliži malo audio opremu. No, ja, to je drugačio na manju. Sluške, to sa sluške, to drugačio ko... Redko uporabljam. Veš, lop muzko govorim. A, fajn. A ver, 10 let, kakr milion. Ja, si ti že pritisnil, kva? Jaz sem pritisnil, ampak je pa... Tudi krati test, če sploh tole dela zdaj. Mene, jaz se pa še bombon okay. Grizem, bom pokol. Ok. Ritem v bistvu. Ej, ampak sta pa dobro ta lezica, veš, naredila, da me po višini zniža. Autobusa, stari. Kaj LPP-ovci. Mejka ga me naredi, ki me teža dol porine. A veš, LPP-ovci, kaj ima yeah. Z eno roko se držijo za uno štango, a veš, yeah. Kaj si včasih žetončke metil not. Yeah. Z eno roko, z drugo pa tako namotan. Tam gor po Wolfov, veš, kaj je šlo včasih po Wolfov. Itak, da je v vink noter v letu. Pa se peglo mim glave. Te zice sem jaz zbral, ker sem hotel, smo si enako redni, veš, pizda. Ti sem vrejte, ni bilo lahko, ne? Ne. Da nisi pa unga butika zdraven v drobu. Ej, kaj zdaj, čaj smo ti naredili, nekaj kašljaš? Ja, nič, bolan sem že od prejšnje srede, z ženo so se odpravila v Kopenhagen, malo si ga ogledati, no je od tega mojega ogleda ni bilo nič. Ona je samo okrog hodila, jaz sem se pa glih toliko sep spravil, da sem v soboto odšpilil. Zadihan sem že zdaj v mensku, ker ne sliš tukaj, da sem, ne vem, lokomotiva. Ta prva pauza. Ja, sem na mest 2 ure vrtel, 1 uro pa pol, ampak je bilo pakljeno, res dober žur. Prvič sem vrtel na Danskem. Aha. In tako, pregovorno, ne, so bolj hladni pa taki, ampak vam povem, pršel sem gor in to je bilo, učil sem z bulu, koliko so se začeli dreti in support čisti in ja, mi je bilo grozen, pa ure prej končeti, ampak ja. Organizatorji so razumeli situacijo in sem rekel, da imajo bonusa za imajo naslednjič bonus pa urce, ne, tako da bomo noter prinesel. Nač pa se odpravo na avion, včeraj zvečer mogli že biti nazaj in seveda avion zamudi in pol ustaneva v Frankfurtu. In takoj ta morilska ob 9 zjutraj, se razumem za normalne, mislim, za ljudi, ki hodijo v službo, to ni nič, ki tazga zame ob 9 na avion je, noč na mora in zatem izogibam, kako le mogoče, tako da sem uspel 1 uro spati. Temu se reče pekarski avion, ne? Ja, pekarski avion. No in pol noč, pol sva danes prišla domov in sem prišel, uspel 1-2 uri odspati in seveda sem z veseljem prišel sem, ko smo se zmenili in držal obljubo, ne? Ej, pa tako mim grede, ne? To je bil prvi podcast, da smo zaštartali, sploh nismo povedali, kdo je gost. Ja, ja. Živjo. Drugačno, za vse tiste, ki poslušate in ne gledate, kot vedno, današnji gost Foter, elektronske glasbe v Sloveniji, Uroš Umek, DJ Umek, dobrodošel. Živo, hvala. Ej, jaz bi te kar tako najprej prašal, ker sem pa kaj, kdaj prebereš kaj od tebe, ki intervjuje po vseh teh letih bilo miljavžent, ne? Uh-huh. In vsi pravijo, da si foter, to on tretne, ampak daj mi povej, a si bil res te prvo, a si se, a veš, nam rekel, si se po kom zgledoval. Kakšna je bila scena, ki si ti začenjal? Ne, jaz tudi v Sloveniji nisem bil prvi. Na se, zato me zanima, ker ja. Veš, zelo hitro s takimi izrazi. Meni doskrat rečejo, ti si pa te prvi vloger, jaz tako stari. A veš, koliko je bilo pri nas že vlogerjev, vlogerk, prijem sem jaz naredil to prvo komentar minuto, koliko je bilo pri tebi? Mislim, kako bi jaz rekel, meni je to uspelo na nek višji nivo dvigant, kot kar ostalim, si upam trditno, mogoče bo kdo užaljen, ampak se mi zdi, da podatki govorijo mojo korist, ampak ja, seveda, jaz sem se tudi učil pri fantih, ki so delali to glasbo pred mano iz Ljubljane, fanti kot so Random Logic, Analyze, tu Jure Havliček, potem Clockworksi, MC Brane, Zorman, Pečovnik je bil zelo velika, veliko vlogo imel pri naši elektronski kulturi začetni na Radio Študent, Aldo od Borgezije, tako da cel kup enih ljudi se je predtem že ukvarjal z muziko pred mano in pa sem jaz tam prišel en nadobuden vitaminc in pač gledal, kaj to zdaj se to dogaja, nisem vedel. A šte, to je, mi govorimo zdaj ta leto 90, 91, 92, le nekje, a šte, nisi še mogel na internet pa pogledati, kako se ta muska dela, ne. Ja. To se je mogel nekako zvohati, in eni neki zvedel od enega, drugi od neki drugega zvedel in potem smo to nekako, kako bi rekel, poslušal, to sem poslušal, kako se kaj dela na Radiu Študentu, kjer so bili te Cool Nights po K4, tam, ko smo se dobivali in potem sem dobil kakšne koristne informacije. Ampak moram reči, da nobeni prav veliko vedel takrat. Ampak, ja. Sorry, danes bom po moje ful vlekel sporednice z basketom, ker mi trije se nekako lahko poistovetimo s tem, da nas zanima basket. Ne? Ampak,
te fantje, ki si jih zdaj omenil, tako, oni imajo nek svoj stil, pa ga ti pol poskušaš nekako tako, ne kopirati, ampak tako, a veš, Jordana si videl, pa si rekel, Fejdo je pa šel na basket igrišče, pa si probil tako metati, kot ona, ne? Ja, kako se učiš v bistvu v teh fantov? Na nek način to je, zato ker v bistvu je ta neka množica enih producentov, ljudi, DJ-ov, ki v bistvu vejo sam za to pa to opremo in oni ti za to pa to povejo. Ne? In potem še kdaj, če te kdo povabil, si hiter malo pogledal, kaj ima tam namontiran noter in si pa listo kupil. Ne? Ja. Se nisi vedel kaj in si rekel, če imajo oni, je pa že v redu, pa potem prav bo neke iste mašine dobiti, pa če sme še malo več sreče, ti še kdo povedal, kako se to malo na drug način uporabi in potem si še ti svoje nekaj dodal in potem se razvije nek ta ljubljanski tehnozvok, ki smo ga mi takrat imeli in ga danes nimamo, zato ker nas je premal, ki delamo iz Ljubljane in ki bi bili tako povezani, ki smo bili takrat. In na včasih smo pa imeli ta zvok, ki je bil kar prepoznaven, mislim, v tujini, do neke mere v neki nišni sceni, ne. Aha, se pravi, da ima prav Ljubljana svoj stil. Ga je imela. Ga je imela. Ga je imela. Zakaj ga pa nima več, če nekoč bil, se pravi, še zmer ritem obstaja. A pojenja ve, to, zato ker je pol, ali to premalo ljudi, ali ni bilo naslednikov? Ni bilo naslednikov. Aha. Se zdaj oni prihajajo, pa recimo pa, če jaz imam nek svoj zvok, kateri je znan v tujini, in imam ogromno posnemovalcev iz tujine, ampak da bi pa rekel, da so pa tle iz Ljubljane, pa da bi nekdo to... kako bi rekel, to probu narest pa na nek nov način, pa da bi imeli spet nek svoj zvok, ga pa kar ni, ne. Prvo mogoče mi je bad, drugo, jaz nisem več toliko dostopen, ker sem bil takrat vse informacije, ki jih dobiš lahko na internetu, zakaj bi sploh mene rabil. Itak, ne vem, napišeš v dume, kako mat, kako se ga naredi, imaš 100 tutorialov, ki so jih drugi me že skor čist skopirali. Ja, to je čist... Ej, evidentno si izjemno kreativen v tem svojem fohu, ne, vedno bil, ampak kva pa preden si začel musko mešati, pa se znov tako bolj oranko kvarati, mislim, najbrž si bil kreativen od začetka, a si na kakšen drug način to ven spuščal? Mislim, kreativen mogoče ne, bil sem pa sem poseben vsaj v neki svoji družbi, ker sem to glasbo, ki sem jo poslušal po vrtel, bil itak en čudak, ne? Uh-huh. In v bistvu tudi nisem kamer pasal, ker se pravim, teh ljudi, ki se s to muziko kvarjali, je bilo toliko malo pa toliko ljudi razprašeni, da sploh nismo vedeli en za drugega in sam je nekoga nekoga poznal, kad dela tam nekje, prijatelj od prijatelja. In ja, in pol seveda moja generacija, vsi so poslušali Metallico, pa Guns N' Roses in če nisi to poslušal, si bil kar čuden in jaz absolutno spadam po ta kriterij, ker take muzike jaz pač nisem maral. In je bilo, če rečem za to kreativo, mogoče to, da me vedno kao, to pa še nisem slišal. Ne? Uh-huh. In to tudi danes, kaj je vedno, to pa še nisem slišal. Mogoče je težko biti inovativen pa nares nekaj čist novega, kar je že bilo glavno, kar vse je narejen in lahko prideš do nekih novih stvari sam še z nekim fusionom že slišenih zadev in zato je tako težko. Včasih pa ne, včasih pa... Šraufu kanorc v sinte in je nekaj vam prišlo nekaj odbit ga in si rekel, wow, to je to. In skakal po studiju, čist vesel, in naslednji dan prišel, koliko brez vize. Si malo prespav. Ja, tako, to moraš vedeti, točno tako. Ful hud tekst, pa ga naslednji dan zjutraj preberaš za člank. Pa krajšaš, pa obračaš. Zvečer si nahajpan, pa mi rada zjutraj, kako je to? Ej, kaj te pa pol potegnal nad, oziroma kaj je prepeljalo tvoj uspeh? Je bil to, a si tok trdo delo, a si tok več eksperimentiral, ali je talent prišel zelo hitro v igro, delo, kaj? Delo, čisto delo. Talenta prav nimam veliko po mojem, no, saj jaz ga nekaj ne vidim. Tudi takrat ta moje prvi izdelki so zelo smešni in še moji dobri prijatelji, ki so kasnej... preznani DJ bili, so mi rekli, iz tebe pa nav nač, to bo res kuču, da zvedi. In je čista resnica. In tudi to prve stvari, ki sem jih izdal, je bilo to toliko hecen, ker toliko čudno zvenijo, da so bili zaradi tega pol jih ljudi izdajali. Ampak da je bilo toliko enih napak noter, toliko enih stvari, ki jih nisem znal, da pol prideš do te originalnosti. In potem se vedno vprašaš, da je originalnost napakam dobra, ne? Kaj pa vem, ne? Je, ne, če komu všeč, ne? A veš? Ja, lih prej, ker so superga gorila, mogoče ja, ne? A veš, mogoče. Da so zanlež malo zdrgnene pa uporabljene. Ja, ta fora. Do tega bomo še prišli. Ampak kako je pod vprašanje za to? Stari, zdaj sem čist že pri superga. Ne, ne, samo vprašal tam. Ne, to, ne, vem, spomnil sem se. Zdaj, če poslušaš svoje stare komade, ne? Tako, no, se to me zanima. A so to evergreeni, ki jih rad slišaš? Ne. Ali je to ono, fuck, kva sem jaz delal? Ne, mislim,
Vse je pol nekje, a veš, to obdobje te moje profesionalne karijere od 93. do 2000. Je v glavnem neko iskanje. Ne? Sicer sem izdal veliko plošč, pa bi vse posod izdal na teh butičnih tehnozaložbah, ampak pol pa se nekje 2000 pa zgodi nek velik premik, kjer pa meni neki blazno rata. Ta moment Eureka, ki spoh ne veš, ne. Sem kaj te prekel, petek se je to zgodili, no ali dunga petka, 2000, ne vem, 1999, pa pa kar neke hude stvari začnem delati, veš, in, ampak meni se ni nič v glavi kaj zgodilo, da sem se kaj naučil, ampak sem takrat ti počel in to so bombe začele ratvati v našem tehno svetu in pol bookingi in agenti in žuri in vse je super in oh in sploh. A bi tudi čas bolj primeren za to, veš, ko vse raste, ne rasteš samo ti kot artist, ampak community ali scena ali ne? Ne, bož bilo, če bi mi še prej ratalo, veš. A ne, ja. Pa bi bil pa res med, a veš, ne bi bil pionir pa fotar elektronske kulture v Sloveniji, ampak bi bil med pioniri in celega sveta. Svetovne, ja, ja. In so se prehmal, mislim, prepozen rodil, ne, kukor se to hecen sliš, gledam na to, da 47 let zdaj že, ne, in da nisem glih rosno mlad, ne, ampak ja, bi bilo fajn, če bi se še prej, ka pa bi se še toliko, ne, še prej te hit imel in pol, takrat so bile ogromne prodaje, imel možnost na MTV pridati in se pač tam, ko bi rekel, na vsest, na tron, pa uživati, ne, v nekem pionirstvu, to pravim. Ne. Ampak, imaš pa po drugi strani, zdaj novi cajti ti omogočajo neke nove platforme, ogromno nekih priložnosti v bistvu, da se porineš naprej. Ne. Ja. Včasih si pa mogel na špile hodati. Ne. Ja, se mora zdaj isto, veš. No, ne ti kot ti, ampak kot nekdo, da sliš neko muziko. Včasih si res mogel iti na neke špile, da si slišal neko muziko. To sem večkrat študiral. Sorry, ali ne. Ne, hotel sem samo vprašati, a veš to, kako se to dvoje tepe, oziroma če lahko zbereš današnji cajt, ki ti malo več omogoča neke fleksibilnosti, kam dati svoje produkte, ne? Po drugi strani si pa imel malo loži ta izbor, ne? Isto težko je, veš. Po moj, da je nekako to, kar se zgodi, takrat nas je bilo malo, bili smo prvi ali pa začetniki in pol je bilo to lažje zaradi tega, ampak hkrati, se pravim, kogo se pa vprašal, kako se dela. Ali pa danes, kaj priš na YouTube, pa zveš vse, ne, in je gor vse, kar želiš in vse, kar rabiš in produkt lahko hiter narediš, ne, in ga potem tudi plasiraš. Sam stari, mogoče bi med celo, ali pa mogoče bi celo koga to motil, ker če slišiš sto enih stvari, mogoče tudi teže najdeš svoj pot pa svoj podpis, ali ga pa začneš razvijati, da rata tvoj, ne? Až kaj si okužen z ful več materiala, ne? Ja, ali pa takrat, kaj ga nismo imel kje dobiti. A veš, pa kako zdaj prideti, a veš, se pravim, se mi zdaj skos težko, a veš, ni ti zdaj, a veš, rečeš, sej, mislim, mogoče sem malo pristranski, ali ne, pa bi, ne vem, moji kolegi, ja, ne, včasih je bilo ful težje, ampak ne, točno to, kar sta rekla, množica je ogromna, zdaj vsi lahko delajo muziko in prav je tako, ne, se, mislim, včasih si mogel res studio skup dajeti, ne, 10 let, ne, da si imel neko premo dobro, da si mogel služiti dobro, da si to imel, in jaz zagovarjam, dajte ljudem kompjuterje, naj delajo na kompjuterju, kar lahko, naj se izražajo in naj pride dober material vam, zato ker koliko enih umetnikov se ni mogli izražati včasih, ker finančno niso bili sposobni, zdaj se pa lahko ne. Ampak smo že tako dobi, ker pa zdaj že tega konc, ker nam pa je vse požirane. Ej, kaj pa folk okrog tebe, ko v enem trenutku se s tim najbrž mogel odločiti, ok, to bo zdaj moja karijera, ali si pa rekel, jaz bom vsaj probil, da bo to moja karijera. A je bilo več tisti, ki so rekli, da je ta star, to bo te prata, sploh ni noben problem, ali je bilo, kaj pa dvomljivci, no. Pa tako? Kdo? Ne, sami dvomljivci so bili. Ja? Dej malo povej, ker to me pa res zanima, no? Ja, pa tako folk, ki ti je blizu. Ja, moj prijatelj, valjda. Ja, sej, sem kaj, 17 let si star, pustil sem v istem letu košarko, pustil sem šolo, v srednjo šole nimam dokončanje zaradi tega in jaz prijem domov in bom DJ-ne. In vsi sam, jaz na glavo padel, kaj pa boš, ja ne vem, hodil bom po svetu in vrtel bom na vseh možnih festivalih. In so se mi režali vsi v glavo, direkt prav krohotanje. To mislim, zdaj se sliška, da ti nisi dvomil niti malo, kakšen feeling si imel pa ti? Mislim, jaz nisem dvomil, ne, sam, glizanj smo to spet debatirali, a kdo dvom? A kdo zares dvom, če se ti za nekaj odločiš? A si ti kdaj v življenju dvomu, ko si se za nekaj odločil? Ne, ampak jaz vem, da pri meni je bila ta želja potem, da ustvarjam toliko močno, da pol dvom tudi, če pride hiter stran pade, no? Tako, veš? I jaz mislim, da imajo vsi tako močno željo, sam nimajo možnost vse se za mikrofon pa to povedati, da imajo, ker jim ni ratalo, ne? Ker mi ratalo, ampak ta želja, a veš, to željo imamo v bistvu vsi, se vsi sanjamo, ne? Vsak človek sanja. Jaz ne bi rekel, da vsi, no? Oh, ne bi rekel, vsak mal, a veš, nekdo, ki si vsaj mal, nekaj želi v
življenju nares, da ni res, ki tam sedi na pa vegetira na kauču, ne ve, kaj bi sam sabo, ampak vsi vem, sanjajo. Ne? Vem, ampak jaz voham pri tebi tist, kar imajo vrhunski športniki, vrhunski DJ-ji konc koncov. A veš, vsi, ki so vrhunski v nečem, imajo to, kar imaš ti, po moje, ki se reče, zakaj bi pa sploh dvomil v to? Ampak stari, je folk dvom. A veš, pogre pa dela druge stvari. Ja, pa čak, sam nekaj. Redko jih vidim danes. It takes time, stari. A veš, tudi to, kar si prerekel, ne, ti mogoče nisi dvomil, pa si imel željo. Sam stari, ti si bil pripravljen tudi grad pa delati, pa tako, neumorno. Prej, ko si šel skuhat čaj. Ne, jaz imam ful željo kuhat čaj. Ne, ampak si rekel, da je tvoja žena enkrat rekla, da je tvoja žena enkrat rekla, da si junkie, v smislu, da te povej to zgodbo, no? Ja, mislim, dobro, ta zgodba je taka. Pač od vsega dela, ne, je bilo od vseh teh nastopov, teh ups and downsov, ki sem jih imel, ne, od vse te energije, dobri stvari, ki sem doživel, pol v bistvu telo tudi doživi, da se morajo spustiti v neko stanje, kjer se regenerira. In jaz sem to od dneve in dneve preživel v pojsli za računalnikom, rulete dol spuščene in to je bilo v bistvu moja regeneracija. In ona na začetku, ko me pa še ni toliko poznala, je prišla do mene in rekla, pa ti si kaj junkie, kaj s tabo, gor, dol, tri četrt. Sem rekel, lej, ne morem ti pomagati, jaz nisem glih šla v karis okrog nori skos, pa se druž, pa ne vem, zabavljač, to je pač moj, to je moja rutina, to je nekaj, kar rabam. Pol pa z leti je pa ne ratel, hvala Bogu, da zdaj tega ne rabam več toliko in zgleda regeneriram na nek drug način. Sama veš, to je tudi Saša rekel, ko vidi v tebi ali pa v športnikih ali pa v nekom, ki je uspel, stari, to je ta fire, to je ta zanos, pa ta zanesenjaštvo, ne. Ko sem rekel, veš, meni je tudi takrat bivša žena, ko sem jaz se skozi delal, pa ima to za vikend, pa ti vsak vikend, a ti veš, da tudi za vikend je skozi delal. Ja, sej. Jaz tako ne vem, jaz se igram, meni je the best, jaz se te slikce gledam. Ampak to je next level, veš. Jaz govorim samo tisti želje, veš, ko se nekdo odloči, pa se to traja lahko pol leta ali pa en let, pa tri leta, pa pol vide, ne bo sfuro, ampak una tri leta, jaz vam povem, da oni pa, sploh današnja mladina, oni to je nedvomno, kako bodo uspeli. Mislim, da so zaradi socialnih medij toliko napumpani, da je ta samozavest je toliko močno, da sploh ni vprašanje. Tako da, a veš, kaj si rekel, ne vem, jaz mislim, da sploh nisem bil drugačen in moje drugačno se pa začne pokaže pol, ker ti to tri leta gulaš, pa se ti ne zgodi tiste stvari, ki bi hotel, da bi se ti zgodile, pa ti še ustrajaš naprej. Breaking point, da moš takrat pol stisnt. Ja, glej, ok, zdaj ne bom glih najboljši primer. Glej, Gorana Dragiča, kako je bil. Šel, NBA, tam so ga, razumeš, mu niso dali priložnosti, ampak je pa grizu, pa vse vemo, kaj danes naredil, ne. Rabil je neki cajta, da je to, razumeš, in tle se on razlikuje, se je tam ogromno enih igravcev takih, ogromno bilo takih igravcev, ki je bil on je pa grizu in pol eksplodiral, razumeš, po nekih letih. Čančar grize zdale. Ja, sej, že tri leta v Denveru. Ja, smo že pri basketu. Ja, se ne, se je prav, sej. Ne, imaš prav, danes je to drugačno, sploh zaradi tega, ker je ta a veš, instant odziv je, a veš, to je res takojšna stvar. Takoj. A je to obliki lajka, podpore, kakorkoli, ne? Pa hočem imeti takoj, a veš. Ja. Hočem, želim si, moram in zaslužim si in pravilno, da je tako inač drugače. Tako imam jaz občutek, mi pa vsem, moja generacija smo bili pa vsem malo bolj humble, ne? Vsem smo malo drugače gledali na te smo. Nisi se upogled, tako ustiti na okrog, da si pa zdaj najjači pa najboljši, ne? To je bilo tako, no, bogokletno malo, ne? A misliš, se nema, je to dobro, ali ne? Čist zares, ampak. Kako jaz pa danes sprejel social media? Še jaz ga sploh ne moram sprejeti. Jaz imam tako. Nujno zlo. Nujno zlo, na jetra mi gre, ne obvladam ga, že z, ne vem, mojim prejšnjim managementom 10 let, daj, sliki, ne vem, po posti, gor, dol, trat mesec, moje življenje ne zdi zanimivo, ker vsaka stvar, hecanje, se razumem, ampak čisto vsaka stvar rata monotona, a veš, ti si vsak petek v soboto v klubu, a razumeš, to je, mislim, ja, se dobiš neverjetne občutke, ampak, glej, kukor se bo buta slišal, pa nasramen do mars koga, ampak, a veš, navarja si ti na to in bolj ti je beče, nisti dobu tega, se vno sprašuješ, zakaj, namest, da bi bil vesel, da imaš to skosa, ne, da je to stvar in se, in ta monotonija te potem malo spusti na nek level, mogoče malo manjše hvaležnosti, ne. Ja. Mislim, a veš, koliko si špilov naredil, ne? Vala, da to more pustiti sled. Ja, no, ja. Ja. No sej, a veš, pa kaj se pa zgodi, pa pride kakšna sezona, kaj pa imamo špilov. Ho, moj bog, pa me pa takrat vpraši. Ja. Oj, koliko manjka, kaj, a veš, kakšen vikend, kaj bi še kam šel. Ja. A veš, ali pa zdaj, kaj bila korona, kaj smo bili pametni, o, sej mene pasa, le, sem drug let. Ne, pa vidiš, koliko to pogrešiš. Ej, stari,
prej si rekel 47, star, pred 17 začel. To je 30 let. 30 let vam letos karjera. Povej, kaj pripravljaš, tari? Neki more butant van. Ja, za 30-letnico obletnico. Ja. Pripravljamo v Ljubljani decembra neko veliko zadevo, ampak za enkrat ne smem še prav ful povedati, veliko povedati. Okay, ampak tizerček. Ampak to je dost official tizerček. Velika zadeva. Ja, decembra, kaj? Decembra, velika. Saj si danes povedal. Ja, v Ljubljani bo neko ogromno stvar pripravljamo, nekaj, kar se spodob 30 letom delovne dobe. To je že skoraj za pokoj. In, ja, in grozen mi je ne, to, ki si rečem 30 leta. Veš, koliko je to čas leti, ki se zabavaš. Ne? Mm-hmm. Time flies where you're having fun. Ne? V bistvu je čista resnica in ne moram verjeti, veš, jaz se počutim mladega, zdaj se ni zdaj, da imam 80 leta, ne? Ampak a veš, vse en, pridem pa na žur, pa v glavnom publika bi bili vsi lahko moji otroci, ne? Pa se začneš ono mater. Ne? A veš, kam je šlo, ne? Vse, kam, ne? Jaz se še zmer počutim un mladič, ne? Ten, ki je bil, ne? Ampak telo pa že kaže. A imaš ta hype, ki priješ gor na odru? Ja, hvala ga imaš. To je moj dop, ne? To je neki, ki te nafila in sploh se ne zaveriš tega, ne, v bistvu. In se pravi, spet rata kar taka, kar ravninca rata, veš, vse ti je tako, vse ti je to dano, vse ti je to samoumevno, a veš, namest, da bi vsakič rekel, wow, kva se mi je zgodilo, razumeš, ne, in jaz zdaj tako, a veš, grem na kakšen žur, pa vala, moja žena zdraven, pa jaz, kako je bilo, dobro, a veš, to je moje dobro, pa ono, pa ti nisi normalen, odlično je bilo, noro, kako, kva, jaz, a veš, jaz pa uno, dobro je bilo, mislim, a veš, tako brez zasazga na odušenje rečem, super, a veš. Mm. Kar... Ma nisi več, tudi tvoje mnenje ni več, nam rekel, relevantno, ampak ni več uradno pokazatelj. Ja, ti si pač uno, 86 tekem rednega dela, ja. Tako, veš, ono, moramo delati. Je... ampak se pravim, pa me pa daj v stran za 4 teden, pa noro po tem občutku. Kaj pa v 60 ti v redu še delajo? V 60 delajo v redu, merjene so bile neki cajta nazaj, par nekih srednjih frekvenc ne slišen čist dobro, ampak itak čepke nosam, veš, imam zaščiteno, ja. Veš, že vsa ta leta. Tako da zaenkrat, razen danes, pa par dni nazaj, ki mi se mi kar malo zaštopale zaradi tega prehlada. Ja, pa dej zanima me, atmosferci se radi pogovarjamo tudi o tehniki. Tako, koliko je pa tehnika napredovala v tem poslu? Ja, glej, tehnika je toliko napredovala, zdaj, da hmal ne boš več rabil producentov, pa DJ-ev, pa ničesar. Čist smo še tle, čist. AI? AI je zdaj vse gre, vse posod, zdaj to se eksponentno dviguje, vse že računa, delo svojo muziko, ne vem, ta chat. GDP. Ja, zdaj imajo še dva produkta, prvo za muzičar izravno, oziroma ta OpenAI. In muziko delajo. Muziko, enostavno, imaš vokaliste, zdaj lahko ti imaš vokale, ti delajo Eminema tiskine, zdaj sem kupil neke japonske firme, sem kupil vokalni sintetizator, kjer mu daš midi notri in on poje po notah in potem imaš tako okonče, kjer mu ne pisaš v besedilo. In kaj so oni naredili? Oni so skinili Last Christmas v Mariah Carey, se pravi, ti zdaj si lahko personaliziraš pevce. Se pravi, zdaj hmal bomo dobili komade, ne vem, od že mrtvih izvajalcev, bodo novi komade. Neki men zrpel pa to. Ja, kar nekrat veš, kaj se bo zgodil, ne. Až kar nekrat bodo Warner Brothers pa te, ki so te veliki, kao, ej, najdeli smo na datu ful nekih neizdanih komadov od Amy Winehouse. Ja, pa še malo hologram, pa vse, a več pa imaš koncert. Kako se pa ti počutiš ob tem? Mislim... Ne vem, meni je to noro zanimivo, jaz to hiter juzem, jaz to že uporabljam, že delam te stvari, meni to itak ful zanima. Sam, ne vem, do takrat, ko bo to glih že zagrabil, bo meni že verjeten konc z mojo kariero, tako da sem še ujel tata zan vlak, ampak ostalo pa mislim, da podatki bodo vse. Ne, da bodo uničili. Povozili? Mislim, povozili. Vse se bodo nove stvari naredile. Ne. Se vedno ob neki novi tehnologiji se potem nova delovna mesta pa nove predložnosti pojavijo, če si vsaj toliko odprt v glavi, ja, da lahko to narediš. Ne. Sam pač producentstvo bo pač, ne vem, v naslednjih 10 letih ali pa prej bo obsolid, zato ker ti bo delo pač bite take, ki jih delajo zdaj. Veliki producenti zdaj, jaz sem gruntil, ali to čist vse, kako bi rekel, inkorporirati v svoje delo, ali pa je čist offline, a veš, čist delati svojo muziko, pa zaprt, sploh, da ne, ok, lahko oni mene na kameri s telefonom snemajo, ampak da nobene moje muzike več ne dajem na net, ne, in pol daješ ta unique experience ljudem, zaradi katerega te pride pa še ne. Jaz mislim, da je to. Jaz drugače, ko sem se malo poglobil v to, pa sem spremljal zdaj, kakšne grafike, kakšen folk AI nariše,
kakšna besedila skup se stavlja, ta ChatGTP je bolan. Sam jaz sem bil kar malo žalosten, tako mogoče niti ne za mene. Fajn je, pa meni je tudi ful zanimivo, ampak tako, veš, a to pomeni, da se bo vrednost ali pa enega umetniškega dela ali pa enega artista, bo njemu težje zaradi tega uspet, ali bo, a veš, tako, pač sto je njih vprašanj. A veš, kako jaz vidim usporednico z avtomobilizmom? To je tako, kakor mi, ki se pač kot avtomobilistični novinarji navdušujemo nad novo tehniko v smislu novih asistenčnih sistemov, vsega, ki ti je kul, cool, pač, ker gre razvoj naprej, po drugi strani ti gre pa na živce, ki te odbija od črt, pa ga ugasneš prva stvar, ki se usedeš v avto. Vem, samo pošpošel na en, da bo šel na tja, na en koncert, ki boš hotel en mikročip poslušati, ki je nekaj skupaj sestavljeno. Ja, zakaj pa ne? Zakaj ne, ja, če zanimljiv, pa če bo to šel, pa hologram, pa veš. Ma ne, pazi, ne, se še najhujše je to, zato, ker te bo to bo tako simpel, da ti bo računalnik sproduciral muziko takšno, kot ti hoče, sam za tebe. Ja, ja. Zdaj, mislim, sej bodmo iskreni, pa se tebe briga, ti hoče sam poslušati pa uživati v neki stvari. Muzika ti ustvarja emocije, se sem kdo ti, a ne? Ja, samo škaj, jaz mislim, da je pa tudi, mislim, meni recimo pomeni tudi kult osebnosti ali pa nekaj, ki mi, pustimo recimo musko ali pa še kaj drugega. Nam trem. Ja, mislim, ne, recimo men pomeni velik, da se poleg enega produkta, da, ali pa se mi zdi, da se folk, ja, seveda, da se navežeš tudi na tistega, ki je to naredil, which is not a bad thing, po moje, ne? Ampak tega bo če dali manj najbolj. Ja, glej, da vam, evo, vinilne plošče so šle v maloro, oziroma jih je toliko malo in jih poslušajo samo še pač te ljubitelji vinilnih plošč in mogoče otroci očetov, ki so bili zelo navajni na to, ok, da vam to v vajnem svetu, recimo jaz pa mi spicam za avtomatika, nimam, ne znam šaltata, ne, in v bistvu, zakaj bi znal šaltata, ja, razumeš? Ja. In verjetno so vajo zdaj v žalu, pa ne, zdaj. Pa ne vem, pola, veš, zvok motorja, ki imate radi, da ruhnijo, ampak zakaj, če jaz lahko, jaz vama povem, ne. Da moj sint bolj zda ruhnika, kjerkoli auspuh. Jaz vama to povem in lahko ne. Vama... Ej, jaz vem, jaz... Ne me ubiti. Ne, sploh ne, ker jaz sem hotel točno to usporeden se povleči. Uaz, dale sem si hejter. Ne. Jaz to razumem in mene je v bistvu to všeč. Sam tako sem malo žalosten. Tako, pač... To je navada. Ja, se vem. Sam jaz sem romantik. Jaz vem, da sem takšen ampak in it's okay. Mi umremo, ne? In pola, veš, konca. Veš, vsi mladina ne ve. Veš, mladina ne ve, kaj je USB, ne? USB ključek ne vejo več. Ne vejo, kaj je CD, kaj je plata. Nič ne vejo. Oni pač poslušajo YouTube oziroma vse te streaming servise na telefonu. Oni ne vejo, kaj je dober zvok. Njih briga. Ne, se jaz vem. Zdaj govorimo o medijih. Jaz o drugih stvari govorim. Okay. Bolj ljudje pa to. Se mi zdi, da bo zaradi AI-a, ki je super in nam lajša življenje na 100,000 različnih načinov in bo pomagal ustvarjati čist nove reči, ampak da zaradi tega bo mogoče človek kot oseba pa kreativc malo potonil. No. Ampak razumem pa, sigurno da je to bo. Dobro. Sigurno ne. Bo, ampak se bo pa en drug movement tako, se bo naredil, ki bo pa zelo pro-human, kjer bodo hoteli, ne, mi nočemo računalniško, mi smo zato, ker tle so taki občutki, tle mi respektamo človeško delo in jaz to čist razumem, samo pač jaz nekako tako, mislim, da tehnologiji, pač napredku tehnologije se pač ne moreš zoprstaviti, pač ne moreš. Ne. Lahko ti odganjaš, lahko ti odganjaš, pa ne, gor dol notri, pa boš med unim enim procentom ljudi na svetu, ki bodo to rekli, ne, jaz se ne grem tega, ampak pač boš to k enih ostalih stvari, boš zamudil, ker ti bo tehnika pač omogočala. Ne. In zdaj, če si ta človek bot, ne, sej, vsi moramo obstajati na tem svetu oziroma moraš spoštovati in jaz to razumem. In se pravim, najbolj hecem to, da mogoče, sem vam prej rekel, da mogoče ne bom šel z muziko več online, da bom imel samo za sebe. Ne. Mogoče, da bom jaz ta v 1%. Ne vem še, nisem čez zihar, sam ne kaže nam pa dobro. No. V tem v smislu, kar mi vemo danes. Ja. Kaj pa, tako, med vami, DJ, če nekoga zamika, rečemo temu komercijala, a se tako malo drugače pol gledate med sabo? Čist. A je to ta vibe, kao on je pa šel v komercijalo? V bistvu jaz izhajam iz te scene, kjer sem bil v ta temnem tehnu, in v bistvu sem se dosti komercializiral, zdaj, moje muzike ni glih za veliko slišati na radiju, tako da ne bi mogel reči, to, ne, da je to glih nek komercijalen velik uspeh, ampak vsem se pa v teh žanrih iznotraj se vsem delimo na bolj komercijalne in jaz sem bolj komercijalen in to s ponosom povem in tudi mi je všeč, že to tako ni to po nesreče zgodil. Pač tak zvok mi je všeč, tazga delam, ne namerno, da bi imel tak uspeh, ampak to mi je všeč in če je stvar uspešna, ne bo še komercialna. In imaš dosti takih pogledov čudnih, a ne. Jaz recimo se ful bolj razumem
z producenti pa DJ-ji, ki prihajajo iz drugih stilov glasbe in imam tudi tam recimo več nekega respekta, kukor recimo iz neke temne tehnoscene. Ne? Ker to pač nisem več, že nekaj časa. Kaj pa, če vprašaš enega basketaša, tako, a si zapomnil eno tekmo, pa ti bo vedno povlekel eno tekmo ven. Daj mi ti povej tist tvoj špil, ki si ga najbolj zapomnil. Mislim, jaz si bom zdaj iz napačnih razlogov zapomnil enega, ko sem padel v lukno na odru in sem si rebr zlomil. Ne, ne tega, ne tega. Ja, glej, kako ne izberem, če sem bil zdaj v soboto na Danskem in res prideš gor in oni začnejo tult in en uro pa pol te soporte, kako ti to ni bil en boljših špilov želeno, veš? Ja. In pol bo naslednji teden, ne vem kam, grem in bo spet tam dober. In to je tako, razumeš, ti doživiš ta nek vrhunc nečesa skoraj enkrat na teden, razumeš, ne? In pol, ja, okej, vse pride velik festival, pa vrtiš pred, ne vem, 30 tisoč ljudmi, pa je to še nekaj druzga, pa priš nek klub, pa je tam spet čisto jaz to ful težko rečem. E, pa ima v drugo smer, veš, če si imel toliko pozitivnih izkušenj, ki verjam, da večinoma so bile, a je en plac, pa da ne rečem mesto, ali pa neki event, ki bi rekel, tja pa ne grem več. A ja, ne, bratno, jaz mislim, že ti kaj ne grem ne, več. Ne, kontra smer pa imel. A veš, a si zapomnil en špil ali pa en plac, da rečeš, ok. Ja, recimo ful nisem maral vrteti v Avstriji pa v Švici. No, zakaj? Zato, ker so bili mrtve ribe, razumeš? No, to me zanima. Ja, to je bilo, ampak lej, zdaj sem bil po Švici, ne vem, prejšen vikend, noro dobro, ja. A veš, to se vse se tako obrača. In kaj sem jaz takrat naredil? Agentki sem rekel, da ni da dvojno ceno za Avstrijo po Švico, ker nisem hotel jeti. In sem rekel, okej, to ni, mislim, to je, fajn je, da moje delo je zelo fajn upravljati, ne, in je the best, ampak vsem se imaš reči fajn zdravo. Ne. In pol tja, ki pa ne bi šel, pa v bistvu to rata pol malo res biznis. Ne. In pol dvigneš ceno in če to zamejo, greš pač udelati in pol v mesec to zamena in zdaj za dvojno ceno uživaš, ful dobro. A veš? Redu, stari. E, kva si pa bolj, si DJ producent, a si poslovnež, kva si najbolj? Jaz sem DJ producent, to je to, poslovnež sem zelo malo. To, ko moraš biti, kaj? To, ko moram biti. V redu, ja. Veliko manj, kakor meni ljudje hoče nekam postaviti za poslovneža. Moje poslovne odločitve vsebne so bile zelo slabe, če sem iskren. Ja, okay, pa to eno vprašanje. Kva je pa največja napaka, ki si jo naredil, a pa ena izmed tistih, ki ti zdaj takoj popne v glavo? Točno to, menjanje stila, ampak kako bi rekel, v nekem finančnem smislu, ki ga zdaj vidim, kaj sem naredil. Recimo, šel sem iz Tehna v ta tech house, v malo bolj komercialen zvok in vsi ljudje so me, mislim, veliko ljudi mojih fanov me zaradi tega obtožil, da sem šel tja, kjer bom več zaslužil. Sploh ni res. Manj sem služil. Manj sem služil, zato ker je čist neka nova scena in glih v mes, ki sem šel stran, se je pa Tehno v bistvu te cajt v mes noro dobro razvil in sem takrat potem nove zvezde ratale, čist nekaj druge in jaz sem se pol vrnil po treh letih nazaj in te vsi valjda s prstom kažejo, kar tudi razumem in tudi pravilno je tako. In sem si pol pač izboril mesto nazaj in to je bila taka odločitev, ki jo kot artist moraš naresti, ker če te nekaj zanima, ti nekaj greš tja, ne? Ampak nikoli ni bilo pa zdaj zato, zdaj pa več denarja tam naredil, ne, kaj itak, se ne veš, a ga boš, ali kaj bo. Dejstvo je to, da denar itak vedno samo posledica tvojega dobrega dela in če si dober, boš to dobro zaslužil, če pa nisi pa bratne, ne, jaz nikoli želeno nisem to na to gledal. In vedno sem hotel biti najboljši v temu, kar počnem in tudi še danes hočem biti, ne. Vprašanje, če sem, ampak stremim k temu, ne, da iz sebe izvlečem pač najboljši, kar je možno. Ja, tako da to je bila zelo, zelo, zelo slaba odločitev poslovna, ampak srčna in mi je žal ja iz tega stališča, ki zdaj nazaj pogledaš, jo, kako sem ga ustral, ampak jaz vem, da bi to napako še enkrat tisto naredil. Ne? Najbrž si tudi kaj dorga z tega potegnil. Ne? Konc koncu to realizacijo, da kaj ni pametno narediti. Ne? Ja, vem. Ja. No, pa da se kdo drug iz tega tudi kaj nauči. Ja, sem katitah nebe ne poslušal. Ja, ne, pa napake je kar dobro delati. Ne, vsak se samo na svoji koži nauči. Jaz imam sem imel med korono veliko študentov, ki sem jih učil produkcije in tudi kako naša scena sploh laufa in ne poslušajo. In točno vem, jaz se zdaj režim, jaz si vse povem, pa že ne povem, le itak boš to naredil. Ne. In točno to naredi. Zato, sam se moraš naučiti, ne pomagati. Vsi mama nam govori, ne laufi, ne laufi, mislim, ne skače s tist, ki so špolomov. Ja, ampak dokler se ti ne polomaš, pač tudi ko je, ne. Taka bitja smo, ne. Ne verjamaš. Ne skušaš, ne verjamaš, pika. Ja,
Ej, prej si omenil že par takih lokacij, ogromno skratka potuješ. Mi smo se dosti srečevali na avionih, ker smo mi tudi pač veliko leteli. Vedno, kadar si prišel na letališče, si srečil Alumek ali kšenga od politikov. Pač tako, no, vedno je bilo. Tako, Alunga z slušalkami ali pa unga v obleke. Veš to. Ej, meni je noro fascinantno to, da se ti bojiš letenja. Ja. Zdaj, kako to? No, evo, pa zaprašta, kako je ta moj job. Grozen, ne vem. Šel sem na avion, stal sem pred avionom, začel sem se tresti, to je bil ta moj prvo let. A ja, od začetka? Čisto, ne, čisto od prvega momenta pa do danes, zdaj samo oscilacije. In sem šel gor na, in sem šel na avion, ker sem rekel, čakamo, pač DJ hočeš biti, se pravi boš mogel letiti, ne? Ali pa če boš le lokal patriot oziroma lokalni heroj, to pa tudi mi ni bilo več izziv biti, ne, sem si želel več in sem šel na avion in ker bi vidva vedela, koliko sem je že umrl v glavi na avion, to ni smešno, da. Ne, kol več. Ne, je, morate si predstavljati, ker smo mi pristajali s temi avioni, koliko sem je že hotel klicati agentko, sem rekel, da odpovedujem kariero in to večkrat, to ni zdaj, to na začetku, prvo, drug, to se meni večkrat na let se mi je zgodilo. Kjeri scenarij, kaj te matra? Pa ni, povedi. Turbulenca. Turbulenca. Turbulenca, sam te začne to se premikati je, in, in to še ful hecen, ko gremo gor, ni neke prke, ki smo pa na vrh, pa če je, in zdaj, če jasno ne bo, ok, če nas zrad vetra konkretno premetava, ne, in mi je že malo vrka, ampak najhuž pa je tema, oblaki pa da se bliska. O moj bog, pa molim, čeprav nisem veren, razumeš vse, živim ti na bo. Dar, još, ne štekam, človek je iz elektronske glasbe, šteka tehniko, tehnologijo, vse, kao napredek, veš, vse, ne. Ja, tle imaš lukne, kaj greš mim Bauhausa, te isto trese, kaj greš z avtom, zakaj se ne bojiš? Ne vem. Ne vem, enostavno, no se tudi v avto pazi, ko se pelamo, pa zaspim, pa kdo na bremzo stop. Veš, kako je skočen, kada smo se zaleteli, razumeš? Ej, a veš, da sem jaz, to je bilo pa 2020, ali malo po koroni, ali kvaj sem, nekam na Poljsko sem letel, en Porsche event, da je bila tako huda turbulenca, pa še zadi sem zjedel, ko zadi še bolj čutiš, da sem ostal normalen v glavi, samo zato, ker sem se rekel, ok, jaz moram nekaj delati sam sabo in sem pisal poslovilno sporočilo domov. Res, ok. Ne, no. Tok je rukal, da v folk je bil čist, je bil kurcu, una zraven mene je jokala, en tam zraven mene se je drl. Moraš te vke gledati. Ampak wow. Škaj bila fora, ki je pilot se oglasil in jaz sem slišal, jaz skozi poslušam pilota, pa se vedno mislim, a je, a mu jaz zaupam, a ne. Glavno, linija, ta raven je bil čist. Ne, in on se oglasi in mega nervozen glas. Nervozen. Ni bil tak, kakor takrat, ko prej smo še luft. Red. In model je rekel, no, na to turbulenco smo naleteli že na poti sem, tako da je še vedno tukaj. 20 minut do pol ure, stari. Kaj turbulence je ponad par minut, posipa in nas je 20 minut. Meni je 5 ur že metalsko. Ja, no, evo, nas je 20 minut tako tresel, da jaz sem se samo sredotočil, dal sem si telefon tako med noge in sem izklopil flight mode in sem pisal sporočilo v beležko in pred koncu sem napisal tako sporočilo najbližjim, pa kaj bi hčerki rad povedal, pa frendu, pa mami, ne, pa bratu. Nikoli mislil, no. Posluši. In pa sem vzel iz beležke in sem ga kopiral vse v Viber, WhatsApp, SMS-i, Messenger, SMS. In sem sam flight mode izklopil in sem rekel, zdaj, če gre vse, v kurac bom jaz sam sense stisnil in ko bo enkrat flight moda, ko mu dost nizko, bo to šlo. Presežem, stari. Stari, jaz moraš, sem bil čist stevke moraš gledati, če one pa ničarijo. Stevke so bile mrtve, una je bila za mano, je bila bela. Stari, jaz sem bil v konc, ampak ja, to enkrat je bilo redno. Mislim, jaz sem bil v velik takih situacijah, ki so se me zdeli zelo slabe, ampak niso. Ne, pač, ne, sej niso, sej so izredno varni. Ja, sej, in največja fora, da jaz sem pol se malo rešil tega strahu pred letenjem, oziroma kar velik, no. Ko sem šel en program delati SOAR, Fear of Flying, to je pilot pa psiholog in on ti pol vse te stvari razloži, koliko je gor, brems, ne vem, troj ali safety variant, koliko jih imaš, ne vem, motor, tre, četrti in pol, res malo lažje leti. Več veš tudi o letenju, v tem, kaj se konkretno dogaja, ko ti letiš lažje ti je, vem, ja. In pol v bistvu ugotoviš, da nobena turbulenca, skoraj nobena turbulenca na tem svetu pač ni nevarna, ne, in se ti ne bo zgodil nič, ne. In pol počas, zdaj recimo, zdaj že, jaz itak skozi musko delam gor na avionu non-stop, ne, pač to mi še lažje, ko pol pozabim na vse stvari, zdaj recimo, ker se vklop znak za turbulenco, če ni premočna, jo izignoriram, mi je ratal tok, da ni frke, ne, ampak še zmer
ne vem, sem bil v avionu, ki dvakrat strela v žgalo noter, ne, piloti v pilotski karieri, celi karieri se zgodi, da jim trikrat tu vseka, poprečju, meni je že dvakrat, ne, čakam še ta tretjo. In ta prvič, ko je bilo to res, sem mislil, da, da je avion presekal na pol. Tak kovinski zvok je bil neki, jaz sem res mislil, da so nam krila utrgali ali nekaj, to je tako počal, da si ne znate predstavljati. Drugič sem pa jaz slišal, pa noben drug. In pol, to niso vel. In sem pilotu rekel, rekel, ja, ja, nas je, ampak je vzgledal neki v sprednji del bal ali kako, da se ni toliko slišal. Ne, ne. Ampak jaz sem bil že pol izkušen, ne, in sem še videl, da ne bo hudega, ampak vsem, kad je strela už gen noter, ko se to zabliska, ne, ni glih vesele. Imel sem teh approachov že ne vem koliko. Pa turnaroundov. Ja, ja, ja. Mislim, na zadnje sem imel dvakrat celo. Ta je bila dosti zanimiva zgodba. Ampak se to ni nič nevarno, ne? Samo mi v glavi, pa je te, ki so z mano sedeli, a oni, ki so domov prišli, pa to bi mogli film posneti po tem letu. A pilotka poroča, a veš, tisti, ki napiše report, normalen let, brez posebnosti, konc, a veš, to je poročilo njegov. No, mi smo še bili pa v Dubaju in jaz letim Dubaj, Sydney, laže Melbourne. Ne, Sydney. In 14 ur let, direktno, dolg, en izmed daljših in jaz so, no, ok, super, grem na avion. In imamo tam ene tehnične probleme, že tako na začetku nismo mogli zleteti. In zdaj un pilot kao govori, upamo, da bomo hitro popravili, ker imamo po Sydneyju se nam pa curfew. Se obrneš, ja. Ja, ja, oni imajo pa curfew, ne, in morajo tekati, ne, in ti si zdaj 14 ur na avionu. In ti zdaj greš in vala nad Sydneyjem mega storm, ne. In mi tam nas premetava, gor dol, pridemo z A380 s veliko mašino in se obrnemo, ne vem, 30 metrov na zemljo še enkrat nazaj in on spet kroš nas premetava, vse v redu, jaz cel zelen, pilotov vrete nič, on še opazne, da nas stresa, da mi umeramo od zadi, nima veze, jaz čist trt in nič in kao, no, bom probil še enkrat, ampak zdaj pa prav, če nam pa ne uspe, nam pa letališče zaprejo, ne? Ja, moraš nazaj. Ja, in zdaj nam oni zaprejo, mislim, spet gremo, in on spet, ne vem, 30 metrov gotovi, da ne bomo mogli prestati in to drugič misle in gremo naprej in pač nač, na Melbourne so nas preusmerali, šli v Melbourne, smo tam lepo prestali, ampak ne je bilo samo v glavi, ej, imamo mi dost benza. Jaz sem tu zdaj že, pa čak malo. 14 ur smo bili mi gora, veš, mi smo okrožili. Ta veliko kanto. Ja, kapiraš, ne, uno čaka, so nalili dost, mislim, vala da so, ne. Veš, men, jaz moraš ne vse te scenarije. In ej, bol, ja. A pa da prideš v to situacijo, kakor je bil Ciril? Jaz sem bil stokrat v tej situaciji. Stokrat. Ok, da prideš glavi. V hujšo situacijo. Pa jaz sem bil hujših. A dejno, posluši me. V moji glavi sem le, a veš, kaj mislim. Jaz ti pravim, jaz sem umrl. Čakaj, bod z mano. Ok. A bi napisal poslovilno pismo, a bi naredil poslovilni komad? Inače ne bi mogel, ker jaz tam padel v eno stanje, ker sem blazen. Pa jaz bi po moje laufo začel po avionu, a veš, un frik, ka laufa gor pa dol. Sam da ne bi. Ja, ne vem, jaz bi po moje. Ne. Itak, mene je itak bil nezavest padel, dosti hiter po moje, bi me izklopil v vse te panike, bi me sam zresetiral. Oh, u, kakšna lepa tema. Ja, res je, ne bomo prešaltati, vizda. Na, zber si. Kar pa vajta, kaj vaj zanima? Ne, još kva, dej, jaz vedno, ko te vidim, te v Superge začnem gledati, si na televiziji, si v reviji, ali zdaj, ja, si not prišel. To imajo vsi, da, ja. Da, refleks. Ja, pa ne, jaz sem tudi sneakerhead, sam ti si, uno, ti si tam, junkie si, to pa je res, ne. Ja. Tukaj moramo bolj, ne, ja, na to besedo iti. Ja. Nem te prašal, koliko imaš paro, ko po moje ne veš, ne. Vedel sem. Ja. Mislim, zdaj nimam več, toliko imel sem jih če 600 v enem momentu. A pa pol ti tukaj se tudi losaš tega? Ali? Zdaj sem se losil več kot 400 parov, zato ker sem imel ogromno enih stvari, ki mi niso bile ok. Ampak tudi z mi teh 400 parov bi bilo 200 sigurno zanimivih za marskega zbiratelja, ampak pač to ne moraš več. Ne? Pol, v bistvu ugotoviš, da imaš pol hiše imaš superka. Ne? Kaj pa pol, kako si se losil tega? Imajo na eBay, imajo Ameriko Flight Club, imajo to vse posod. Pač se pol enkrat, ko si noter temu krogu točno veš, kaj je, kako. Da, jaz pa vedel, da si cepljen na to, a že kot, ko si basket treniral, si vedel, ok. Kaj je to začel? Ja. Kaj so bile vne? To so iste zgodbe, kot vsakega črnca, ki ga poslušaš v NBA-ju. Se pravi, pač mi smo podobne razmere, mi prihajamo iz Jugoslavije, jaz prihajam iz familije, kjer ni bilo denarja za drage superge, pa tudi če si imel, vseh nisi imel kje kupo, če nisi hodil v Italijo ali pa nekam. In pri nas si imel ta
lepi nabor konversa, kakšne adidaske smešne, gor dol in tem spod. Fila. Fila, ja, to je bilo že kasnej. Čakaj, ne, ne, pasta fila, to. Kasnej. Simot, Kronos, se spomenem. Kronos, to sem hotel povedati, to, Dej, to je zgodba, pride pol. Okay. No in valjda, jaz pač sem nosil Kronoske RX500 in pol pa smo imeli v klubu srečo, da nas je en od očetov, košarkaša, nas je počastil z opremo in smo dobili Dražen Petrovič Kronoske. In še danes jih iščem. Na eBayu imam odprto stavo že 10 let. Ne? Modro, zelene, visoke, 47, pa pol jih čakam, njih. A se to sploh pogugla, da, stari? A mislim, veš, če daš, ti vrže... Ja, ja. Maš, sem je tudi v vseh teh 10 letih se enkrat pojavil belo-rdeči par v številki 44, recimo. Uh-huh. Tako da vse sem to, to je bilo nastavljeno vsa ta leta, da si to in... moje otroštvo nazaj. In pol vsi sanjamo v Jordankah. Ne? Oh. In, in takrat smo imeli mi zelo, zelo dobrega košarkaša, ki je zelo perspektiven zaradi poškodb, kakor se jaz spomnim, ni uspel te karijere spela, tako, kakor jaz mislim, da bi lahko Klemen zaletel. Uh-huh. Izreden košarkaš. No, on je pa šel v Ameriko čez poletje in je pol, mislim, da prvič prinesel Jordan dvojke, pa pol petke, pa enajstke, vse živo in pol smo mislim, goj, to, wow, in pol vala. A veš, to se ti v frocu zasedi notar in ti pač moraš imeti Jordanke. Ne? In pol, ker sem začel po svetu kupil, pač več hoditi v krog, se prav spomnim, sem si v Miami v leta 2006 kupil prvič superge v te konsignacijski trgovini, kjer sem plačil za njih, ne vem, enkrat več, kot so bile na resale in to sem prvič preplačil superge, tako da to uradno, uh-huh. Ampak že takrat jaz mi spod 30 superg nikoli nisem imel doma. Uh-huh. Te superge, stari, ki te cepijo, moje prve orang basket superge so bile pa Larry Grandma Johnson, one cons. Cons. Z unim gelom. Z gelom rumeni. Črne, stari. Jaz, ja. Kad sem jih znucil, ja. Sem vzel si odrezo, nož. Si odrezo, ja, itak, hotel sem videti kvaj not, stari, un gel sem dal ven. Si prizor naredil. Ja. A ti povem eno smešno zgodbo, no. Sam za intermeco. Moja dva brata sta tudi bila, basket sta igrala, pa tako in kad sta šla ona dva kot 15-letna mulca v Švico, to se pravi, kako sta, to je bilo v sredini 80-ih, sta nazaj prišla vsak s svojim parom konvers. Enje so bile vijolično-modre, oziroma vijolično-rumene od Magica, ja, druge so bile pa od Larry Birda, ki ste si kupila, ker to je črno, v Švici učili. Ja. Sta nazaj prišla in pa, ker smo šli pa 2 leti zatem, pa sta pa brata doma ostala, smo šli pa sam jaz, pa fotr, pa mat. In ona, da prosim, take pa take superge, če imajo, tako 100 navodil, ki to je bilo, veš, ker smo šli v Lucern. Stari, mi gremo, une, da polna pričakovan, moj fotr, pa mat, pa ja, une, basket superge, ne. In jaz nisem vedel, ker sem bil mulo, ampak ker sem jaz nazaj prišel domov, to so bile solze, to je bilo kriki pa dretje, zato ker smo Simo do domov prinesli. So, mi smo šli v Švico, z jasnimi navodili smo pripeljali neko našo firmo. Kaj bo, ja, itak. Ne moraš ga, valjda. Ja. Ja, no, glih, jaz imam oba dva ta pare, ki praviš, pa še bel, modro, rdečga, od tega Tomase, takrat, ki so podpisali. Ja, tako da, ja, veliko stvari imam v zbirki. Koliko se je bilo pa težko odločati, te grejo na eBay, te pa ne, tako? To simple, ja, veš, mene je pol to zagrabila ta neka nora mrzlca, to je zdaj 10 let nazaj, ker sem kar vse pa prej kupoval, veš. Jaz sem, ki je bil one way, legendarna trgovina, okay, ne, yeah. Roka, veš, oni vedno dva para za mene naročil, kar vse, jaz sem vse po dva para, sem rekel, ene bom zdaj nosil, enih bom pa znucil, ne, veš, in pol, vala, jaz, ki sem šel basket igrati, jaz sem šel v teh Jordan 11, 72, 10, ali, ja, so bile te črne, unijo, veš, vsih imajo doma spravljene noče nositi, jaz pa basket, no, v zuni, no, odprtem igram, veš, to je bilo bogokletstvo, lega, kurči se. Stari, te superge sem jaz nosil in sem jih spizdil na Sašarita leta 98. Okay. Ja, takrat, ko so bile 96 sezono, 97 sem jih pa spizdil. Udrl so v garderobo, hudo. Pa so vzeli en par superge. Mislim, to so bile te konkordke, najstke. Ja, in hudo zato, ja. Ker vem, kaj so bili dobili. Ne delam si utvar, ker une superge bi jaz nosil do konca in jih ne bi bilo več in ne bi bilo nič vredne. Sam me pa še danes boli. Potem si pa, ki je bil re-release 2018, tako dalje, 2017. Več, kot je bil boljši. Ja, sam, a mislim, da so bili, ja, prav te so bili, ja. Pa mislim, da enkrat ali dvakrat, no. Sem, ja. Si jih pa zdaj pa se jih meni enkrat zanimljiv, sem jih kako, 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 ko pridejo neke superge ven, tako spet ni tak hype okrog njih, ampak kako se s časoma naredi. A veš, recimo, tudi Kobe, sedaj ne rabeš i dolg nazaj, da bi to videl, ne?
ki je Kobe igral, pač, ne vem, zdaj osmice, šestice, pač njegove, vse. Rešer Gordine. Ja, zdaj, zdaj pa to spet nor hype, ne. Itak, ja, pač vse več, bolj, ki jih izdajaš, več generacij, nos, pa pa nostalgija rato, ta prve generacije, pa druge, pa tretje, oziroma pač ne cele generacije, ampak teh pač, ko so jih nosil. In ob vsaki meri release se neka emocija zgodi, najki tako poskrbi za noro promocijo in pol vsi mora imeti, hoče imeti. Pa zdaj Penny Hardaway, ne? Ja, ja. Kjer je phone posit, kaj misliš? O, stari, one so bile 200 evrov. Mislim, 24, a so bile 40 jurijo so bile takrat. Ja. So bile Max, so bile 22,900. Čak, za koga so bile to originalo narejene? To sploh ni bilo za Penny, narejene. A ni bilo za Gary Payton, ima on nekaj podobnega. On ima tudi nekaj odbite. Za Kida. Veš kva, najhujše to, mene že spomin izdaja, ampak skratka, niso bile originalno za njega narejene. One modre. Ja, ki ima je učo ob strani. Ja. Narebrane so, s fom pozit. Narebrane, cele so modre. Fom pozit. Ja, ne, ne, ja, ne. Učo ob strani, ne. Gary Payton sta imela pa dva učka ob strani. So bile pa niže pa dve bunke, sta tako ven gledali na... Karbonske. Na zonani strani. Ja, karbonske bunke so bile, ja. Se vse ne. Tako da ni bilo za njega narejeno, ampak polnih je on jih je dobro spromoveril, pa isto... Ja, Lil Penny pa to. Ja, ja. Ja. Jaz sem imel par, ki so bile edini na svetu, še on jih ni imel. Kva? Ja, fom pozitke. Sem še on jih ni imel. Kva? Se to sem te hotel vprašal, daj povej. Kaj pa zdaj s tem narejo, te si tudi prodal? Dobro sem, ja. Zato, ko nisem, mislim, fotbazit sem bil všeč. Ja, ne, pazi, kaj se izhecam. Jaz sem te superge sem kupil in sem jih, in pol mi ta model, ki me je prodal, da mi jih zdaj, ni bilo dve uri kasneje, da meni še enkrat več plače za njih takoj. Takoj, če me jih prodam. In sem rekel, da ne. In sem jih imel pol par let doma, pa pa fom pozit, ajde, se jih imam rad, ampak spet ne. Tako ne moraš vse zbirati, to ni, ja. ne moraš vse. Ne. Ja. In pa sem se odločil, da bom fom pozit, ki je prodal in sem polovno modelo na Kitajsko to zdilo in dobil te ena na ena. Ne. Ker to je pa res, vse so bile, te, to moj, dost mojih super, ki je bilo tudi po kakšnih časopisih, pa recimo PJ Tucker je nosil moje superge na Danny. Na ostali. Ja, ja, ja. Nosil je PRFC od ja, to je Puerto Rico Football Club od Anthony tega, kdo je že dol, no? O moj bog. Legendaren. Da se sram spomnil. Kurac. Sramota, legendaren igralec. New York Knicks, basketa, valjda. Ewing, ne, on ima svojo firmo. Stockton. Čak, Earl Park. Monroe, ali govorimo ne, tukaj nazaj gremo? Ne, mi govorimo Mason. zdaj še tri leta nazaj je igral. Carmelo Anthony, kaj? Tako, Anthony, preko, Carmelo Anthony. Jaz nisem vedel, kaj ne gremo, 70-ta, 90-ta. Ne, on ima PRFC, on ima football klub. Aha, ja. On ima, no in sem mu naredil to superga in je valjda, tudi jih ni bilo sam, ne vem, mogoče je bilo 20 na svetu. In jaz sem se pa odločil petke začeti prodajati, kar me sicer zelo, zelo srce boli, ampak to kruminijo, to začnejo razpadati, da je unsustainable. Bož, čaki, a je to tis, kaj pol še Carmelo tweetno, od kje ti te superge, kao še jaz jih to je bil story, to je bil, to je bila cela zgodba okrog tebe. Belo, tako, belo, ja. Oranžne, gor, dol, moj svetlo modre. To je še Carmelo je tweetno. To je moja superga. Ne, moja, no, ja. Carmelo je tako, odkje ti to, odkje ti superge, PJ Tuckerju. Čaki, kako si pa ti do njega prišel, oziroma kako je on do tebe? Predstavljite. Fak, človek. Tak manijak, ne? Ja. No, jaz dobivam, na žalost nimam teh unseen perov doma, ki so predrage, ampak jaz dobivam slike, kateri vam jih ne smem pokazati. Uh-huh. Se pravi, sem v krogu teh ljudi, ja. Zdaj sicer že nekaj časa ne kupujem več, pa nisem tok notar, kakor sem bil, ampak mi pošila in jaz vidim stvari, ki jih drugi ne dobijo. Kaj, iz Nike Campusa? Ja, na ime je napisan vse in zato boh ne da, da jih pokažeš, zato so unseen pair, kaj piše na škatli čigavo ime in če si to vse prodal, takoj službo zgubijo in pa imaš te, ta velike zbiratelje, ki so precej večji od mene, ne, se oni prav dobijo in imajo te, ne vem, enkrat na lice dobijo, ali kadar se menijo, grejo nekam kazinoje gor dol in pride s svojimi privatkami in imajo nosače soperk, imajo torbe in si pol kažejo, kaj imajo, kdo drug nima. Kaj drugače ne smejo. Ne sme. Pak, stari, ja, no, ne sme. Zakira subkultura bolana. Ja, to so pa te pač, Fat Joe. Ja, to pač ja. Ti ta veliki zbiratelji, ki pač moj nemajo ene količine denarja. Jaz bi bil isti, če bi bil tam identično. Tja bi se s privatko pripelo k njim. Pa jaz bi vse zapravo, ko imam za tiš trikrat več bil v superkah. Kako pa je konkretno prišlo do tega, da si ta par prodal PJ Tuckerju? Kako ja, da zdaj? A veš, vsi imamo svojega dilerja, ne, in zdaj pač moraš te stvari poznati in v bistvu ta,
Ja, dejansko. In v bistvu ta model moj je tudi dealer od PJ Tuckerja. Konkretno, se ima še druge ljudi, ne? Ima še druge ljudi čez in imam na sumu, da ima PJ Tucker tudi Georgetown šterko sample moj, da je tudi to sam ne morem pa zatrditi, za tist pa vem, da je nosil mojo Supergo. Vem, da je moja. Stari nor. Ej, prej mi za špil nisi mogel izpostaviti nobenega, ampak daj mi ene Superge izpostavil, ki ti pa res nekaj veliko pomenijo. Pa ne govorim zdaj, da mi moraš to vrednotati. Prav, te so mi bile hude. Te so mi bile prav hude, tri bi izpostavil. Poleg ta imam Jordanov Concordke podpisane. Aha, te re-release alune še spravljajo? Dobro vprašanje. A Game Worn. Re-release je bil 2018, one so bile pa 96. No, se, ja. Ne, nekaj je bilo še v mes, 100 posto je bilo še nekaj v mes. Ja, je bilo, ene so bile še, ja. Mislim, da 2.9 nekaj tato. Po mojem, da je to in pol imaš, oni, Upper Deck se imenuje firma, ki ti dela autentikacijo v bistvu in on pride tja in podpiše. No, jaz sem pa pol tudi enega Japonca kupil in pač na Tokiju dobil te Superge in jih imam in tudi, pogledaš to cifro, ko imaš, greš lahko na page njihov in vidiš, da so moje Superge, ti prav puštem plaja, da imam original in vse. Se pravi, ta par mi je verjetno en izmed ljubših, pa leta 2013 je LeBron imel 10. izvedbo, What the LeBron, take še, kar ste so bilo vse in takrat sem se zalubil in takrat naprej sem začel pa vse kupovati. A veš, to je taka special Superge, ki ti ono, wow, čist huda. No in to sem še fake po nesreč kupil prvo rundo. Kaj? Ja. Kako pa veš, da je fake, Paul? Ja, veš ne. Paul, kasneje veš ne. Slov busem ga enkrat. Pa je to dober fake? Jaz takrat, če nisem toliko stvari vedel, ne. In fora tem, da sem jaz to na eBayu kupil in poslal v Ameriko. Nisem pošiljil domov, ker sem enega kolega in on mi je spravljal tam Superge. In jaz pridem lepo v Ameriko, vzamem te Superge, cak, in jaz grem zdaj domov in jih tle po Ljubljani enkrat jih obujem in cel frajer, gordo, ono 3/4. In meni nekaj čudnega. Jaz gledam pismo. A veš, notar ni bil tako lepo obložen, gor dol in fake, jaz na zadnjo ugotovim. In je imel pa več kot pol leta Superge, že so bile pri njemu, ne, in nisem mogel več disputati, ne, na eBayu eBay. In čau, Jurčki, par Jurčkov šlo malora. Ne, in to se pa naučiš tako. Se spomnim, da te zgodbe, ki je imel, ni neka bolana vrednost, če ne celo milijon ali pa mogoče 200 euro. Jaz se ne spomnim, ki je Nike po nesreč naredil eno Air Forceico, ki je imela na robe svoš v Brnu. Ja, itak. Kaj je bilo to? Eno Superge, Unicorn, ne? Unicorni, mislim, ja, pač varni se zgodi in je v kroku obrnjeno in potem to je pošli domov. Zdaj pa eni govori, da je to stantne, da to najkrat za nalašen radi, ki prvojo, da bo to liknal in potem pa je za sto reklame, ki pri norcih. Kupaj tega še? Ne, sam za to vema, ne, ker drugače so te B-grade, ne, to bi mogel biti v bistvu resnic B-grade, kaj nekaj narobe znem, ampak glih toliko noro dobro narobe znem, da pol pa kar nekrat imajo pali. To so one oranžno-črne, mislim, da so bile, ne, ono backboard neki. Shattered backboard je enkrat, ja. Možno, ne spomnim se, kjer je, vem zgodbo, vem, ja. Kako, kaj se je dogajalo in pol je tudi cena bila bolana, no. Ja. A ti je naroden povedati, koliko se je dal največ za Superge? Ja. Ok. Hvala vse jasno. Ej, a pa imaš doma tako svoj sveti gral, tempel, kjer so te vse Superge? Ne, ali... nimam doma sploh spravljen na to. Se to me zdi. Pameten. Dobar. Ok. Ne, tako mi je na misel prišla ena, a veš, kaj se hvalijo, pa imam v kleti, le koliko imam Jordan k spravljenih, pa to pa tako, zakaj bi se hvalil s tem? Ma ne, mislim, se ni tvoril o tem, pa tudi veš, zanimiva stvar pri tej Jordan Superge, ki je podpisana, ne, pač ti moraš imeti dokumenta, ne, jaz recimo tudi, če mi ukradijo to Supergo, jim čist nič ne pomaga. Ker ne morejo dokazati, ker nimajo zdraven še, ker je tokrat zavrvan, nimajo kode za pridati geslo na internet, nimajo dokumentov. Se pravi, on meni lahko original ukrade, jaz pa kupam Concordko in jo jaz podpišem Jordan in je moj original, njegov pa ni, ker vam vse dokaze. Ne morejo mora to Supergo nič, lahko se je, ko že reče, za ohoza takniš ali kam še. Kva pa ti, te palijo pa te Superge, da ti, mislim, da ti kakšen artist poriša ali pa kaj, ali ti je to brez veze? Se sem še sam nekaj kustomiziral, nekaj caj tam. To pa nisem vedel, ja? Ja, sem naredil na 20 Superg, sem sam kustomiziral, ampak polgo, ja, a veš, ja, mislim, mene... A ti kaj narediš tako manj kot 20, stari pizda? A veš? Až kot ene, tri sem porisil. Ne, pazi, to je bilo me, jaz sem se resno učil, ne, nisem resno učil. To je zdaj spet šel na YouTube in pol čekiral in kar naenkrat sem imel doma tam, ker sem imel plate, je rato v studio za poslikavo, milijon enih farb, probavo, hodil, vse možne barve, razumeš, kupovati okrog po slovenskih štacunah in zadnji tako tu viš, da je vse brez veze. Pol sem z Amerike robo naročil, razumeš, da sem prehajal, tam in pol sem se učil. To si sam 3 ure si drgnil, da si lak spravil doli. Ampak kaj,
Air Force. Iz belih Air Force ali pa iz kjerih kol, ne, samo da si dol dal in pol se v bistvu naučiš, da se ta barva kemično veže pol gor na ta ska, oziroma umetno usne in vse te zadeve se pol pač ko zanimivo dogajajo in pol se naučiš in pol kar nekaj gotoviš, da če hočeš biti pa full jaja, moraš biti pa tale, čevlar, ne. Aha. Zdaj rekel, čak, čevlar pa ne bom, ne. In pol tam se to neha, veš, in pol tudi zdaj kaj, tam lahko neke peterne, zanimive delaš, a veš, full dobre stvari narediš, ampak pol gotoviš, da pač kva, to moraš full time delati, ne. Meni je pa to bilo ljubiteljsko, ne. In sem še sem pa par superk tako naredil, da sem nesu prav čelarjem, da sem izrihtal drugačen usne so česna šil, gor dol sem jim naredil take trakce, da sem gor obesil z temi ključnimi zaponkami in pol sem jaz to vse po farbu, delil sem, ne vem, zeleno galaksijo, enmu sem naredil Freddy Krueger superge in sem pol škatlo po barvu črno, Kill Bill sem naredil, Kill Bill, ki so črno rumene in sem celo škatlo po farbu, posterje si kupil in pol, ki si superge, ki dubil ta model superge, imel noter poster od Kill Billa, par Kill Bill tehle obeskov zaključ sem noter vrgo, razumeš, celo fa in pol sem odkud dal in kako shit. In sem par takih stvari naredil, sam, a veš, to ful časa vzame, ful lepo darilo, ampak pol uno, ha, okej, okay, a veš, tako malo neki hitro vidiš, da si da to je to, kar si lahko dosegel, ne? Da pol naprej mora imeti pa natečaj za čolar. Ej, gravitiraš bolj Nike Jordan ali te Adidas, mislim, pardon, Jugoplastika tribut imaš, kaj še? Ne, nisem vzel tribut Jugoplastika, sicer me je mikal, ampak to je spet un par super, ki mi je ok, ampak imam toliko boljših, veš, bolj, kaj je tam v škatli, bo, veš, vse v škatli, vse, razumeš, ne, polkrat te malo, tako te gre na jetra vse skup. Ej, pištolo, mislim, Slovenija si kar s pištolo letal. Čekaj, ne, čekaj, prehiter sem. Pa smo zdaj prehiter. Prešalter sem na pištolo. Na pištole. Ne, predvidevam, da si v Sloveniji zadovoljen, zato si še vedno tukaj. Ja, Slovenijo imam zelo rad, zelo sem navezan, zelo rad. Ok, ljubljeno. Zdaj pa prijemo do pištole. Do pištole. Oh, bad, jaz sem še spukaj. Ne, dolg dan. Če ti dam pištolo na glavo, kam se boš ocelil? Če ti rečem, Slovenija moraš zapustiti. Na Japonsk. Res? No, to me zanima. Daj malo povej, no, zakaj? Zato, ker je toliko drugač, ker je toliko odbit, ker je ta neka stara tradicija. Ljudje se zase držijo, kar meni nekako paše to tako. Vse je čisto, hrana vrhunska, vsega, če so se loti, so perfekcionisti, razumeš, uno miso pasto jih mora 20 let mešati reveš, kar bi se lahko v dveh mesecih naučil vrhunsko, pa ga ne pustijo, da bo mešal tam foter, dokler foter ne gre. Dreams of sushi. Ja, ne. A si gledal? Ja, valo, da sem. Ne. Ampak se to zgodba pri njih vsem, a veš, ne. Ja, ja, ja. Oni, ne vem, koliko veste, jaz sem se pol spustil to res orang detajle, kjer so melono, dve meloni za $40,000 prodajo, veš to. Kaj? Ja, pol, kak greš to malo iskvat, a veš, to imaš markete, kjer greš noter in vidiš melono za $200, pa ti ni jasno zakaj. Pa imaš jabuka, en jabuk za 20 evrov, pa imaš ne vem kaj, vse to tako. Zato, ker oni melono, čaka, to na grmu raste melona, ne, ki ne, tako drevo mali. In oni v bistvu vse cvetove porežejo pa pustijo eno gor, tako da vsa tekočina, pa v sladkor, vse, kar pride noter. Pa imajo take rukovice in nežne, ne vem kakšne, božajo, zato, ker se potem te relefi, če malo ti to zdrviš, bolj ven pridejo, ne, tako gor dol. To je tako. Ja, take stvari oni počnejo in pol in to prodaje za lude pare. Pol imaš jajca, ne, iz neke, ki jih ješ surova, ki je paket jajc €100. Ne. Ja. In to je spet neka nekova kura tam mešana, ne vem s čem, razumeš? In ta jajce, oni samo lepo čist hudriš naredijo, jajček pa kapljico soje čez in to samo ješ, a veš, ne. A škobe imajo spet svoj, imajo, vse posod, ne, a ješ umetniki, vse, kar počnejo, so perfekcionisti, vse to traja leta in leta in, a ješ, tako res se daje noter, vsako stvar, razumeš, tam nekdo, ki puca, on to s ponosom puca in tudi tako s pucem, kot druge ni, sam razumeš. Sam stari, pa bo DBS, ki bo prišla umetna inteligenca. A veš, kako še ne reč, ne? Razumem. Ne, ampak venk, vidim, da te tudi pali. Se si romantik malo, pa da te... Ja, seveda, da sem. Jaz samo govorim, kaj ne izogibno. Se pre meni je to največji hec, da jaz sem romantik. Se sem rojen v prejšnjem stoletju po Jugoslaviji. Meni je Jugoslavija vrhunska, izdelki iz Jugoslavije. Ne glede to, koliko so bili za noč, ampak je nostalgija, pa okus, ki te pele nazaj, pa meni... A vi da poznate ta Instagram kanal Made in Jugoslavia?
Ja, seveda, kam je zgor vse stvari, ki si jih že pozabil. Ne? Ja, luči, stoli, poznaš to? Ne, ne. Saša, folk, Made in Jugoslavia, Instagram kanal, ki te zagrab nostalgija v srce in Red. Vidiš une šalčke stare. Ne čisti vem, kaj, time travel. Prd, traj, taj, me, za me je to za me isto. Pot v trošto zance, Evi to pokazal in so bila, oh, le to, ja, le to. Ja, ja, cel, ja. A spomniš, ki so se zadnjič v pivki usedla v dnevno sobo, ki imajo ja. Skopirano socialistično dnevno sobo, z iskrenim telefonom, z vsem. Vsem, ne? Vse, vse. Ja, prekinil sem te prej grdo, ampak ja. Kva sem se spahnil? Ne, govorili smo. Na Japonskem smo bili, ja. Ja. Njihov perfekcionizem, pa tradicija, ja. Všeč mi je tudi, pač se pravim, vsi se nekako nič ti ne težijo, vse, ki neko spoštovanje in vrhunsko. No, tako da Japonska, druga bi bila pa Islandija, ki je pa čist, seveda, čist neki, čist neki druzga od Japonske, ampak to je moja druga najljubša država. Pa dolg ni nič več. Pa je pa hvar. Pa je pa hvar, ne, to je pa rezidenca. Hvar je tudi, ja, hvar je magičen, ja, pismo, ne da ni dolg. Na hvar sem toliko navajen, ker sem tam... Kako sem ti zdaj rit rešil, drugač bi se mogel doma zagovarjati, veš kako, Ne, pa kje, se ona govori, da sem fanatik, da ne že govorim, pravo, tep sam tak, kdo ne umeni Japonski, Islandije ali pa hvar, ker za vsako stvar smo po eno uro pol v lokalu in noben drug ne pride do besede. Sam to mu ne reč, sam ne reč Japonska, kje, kdo rekel, kdo se hoče Japonski pogovarjati, Islandija, hvar, kje. Jaz na Japonskem še nisem bil na Islandiji, je bilo pa prvič v življenju. Kamarkoli sem do takrat prišel, rabeš pol ure, da se, ali pa eno uro, da se navadaš, aha, tukaj je tako, pa je lepo, pa je zanimiv, noro, ko priješ pa na Islandijo, ko se okrog voziš, pa če greš malo notranjost, stari, vsake 20 minut ti eksplodira glava od barov, od scenerija, si na Marsu, si na Venerija, si na Zemlji, ki otok nastaja, in je noro. Vse pravim, to res sem velik sveta videl in to je za moje pojme sta dve najlepše destinacije. Mislim, vse mogoče Tokio sam ni najlepši, a ne, kot tak, ampak trgovine, kam pa ne vem, imajo 7 štukov gor, pa ona avtocesta, ki gre v 7. nadstropju, mim stolpence, tako res 2 metra stran, pa imajo tisto hudo zvočno pregrado, da te, ki so noter stanovanje. Ja, lej, ti greš v Tokijo, ki si na letališču, prestaneš, se usedeš v avto in se peleš brez semaforja do centra. Do centra Tokije, to je približno, ne vem, 60 km, 50, no, sem ga sral nekje, in ti se peleš, gor si kena, pač v eno boksu noter, in ko prideš v mesto, se to dvigne na tretjo raven, ne tretji nadstropje, ker imaš od spodi ulce, še eno ulco vmes in to na vrh, in to nekje na vrh je avtocesta. In je kot v igrcah, ne? Kot v igrcah in ti se voziš mi bloko in dejansko, ne pretiram, tako kot tlele do okna, tako le vidiš v dnevno sobo. Mislim, bi videl, če ne bi bilo malo zamateran ta bel za zvok ščitnik oziroma karkoli že. In meni je noro in je samo ono, kako se to svet, kako to, ljubitelj sem sušija, dobre hrane, več kot očitno. Si bil pri Džiratu? Ne, se ne moreš kar tako prideti, ja ne. Težko, ne? Mislim, da spoh rezervacij ne jemlje. Za ne vem, koliko let naprej. Mislim, da spoh ne jemlje več rezervacij, ali glih obratno in da pol moraš, ne mogoče, da sem se tle zmotil. Mogoče sem se tle zmotil, ampak oni, a veš, tam imaš tudi te mišlenke za ramen, ne? In v bistvu oni ti, ne moraš jih poklicati preč. Če ti hočeš ramen v tistih restauracijah jest, ti moraš biti ob 8 tam. Aha. In veš, kaj naredijo? Oni ti ne naredijo rezervacijo, oni ti listke razstalajo, na 15 minut mena stvari. In on ima lepo listke, kum koledarček in ti ne piše, ti si 11.30, 11.45. Ja, in razproda, in te nišljivi, ne moreš ga spoh, se pravi, ti moraš prideti zjutraj, se zbuditi in pobrati listke in lahko potem prideš nazaj. Za Džero to mislim, da je rezervacija zaradi tega, ker on ob rezervaciji te tudi vpraša, si desničar ali si levičar, ki ve, pol si zapomne, s kjere strani ti mora strešti suši. Ja. A daj nehi. Ja, ker to je, veš, to je ta perfekcionizem. Ja, ja. On ti ga povala v roki zato, da je pač temperatura, tako kot telesna temperatura in pol ti točno s ta prave strani ti mora prideti zato, da ti pol s ta prave strani primeš in ga daš v usta. Veš, da ni vmes neke menjave iz roke v roko. Sline mi grejo. Ja, jaz bi sicer šel, pa tudi smo se pogovarjala ženo, samo ona, pa jaz sem za Nigirije, pa za sashimi in celo dobro, zdaj, če bi neki prav migital gor... Sam da ne miga. Sam da ne miga, no zdaj to, ne, in ona ima malo problem, jaz imam rad to in bi šel z veselem, tako da se kar težko zmenva.
Gremo mi dva. Kako pa kaj? Najbolj. Sorry, sejka. Jaz se jih dik, ko govorimo o kulinariki. Zdaj so bila na Danskem in sva hotla jih probati. V bistvu Danci imajo zdaj number one restauracija, pa še ena, ki je bila number one pred parimi leti. Ja, in smo se trudila in je bilo neki ampidario mal, ne vem točno, kako se reče. In vse po en let naprej za sedem naprej zdravo. Da, ja, no, se sva nekaj drugega tudi luštem gledala, pa tako, seveda, obožujem dobro hrano in ko grem nekam rad, probavam te stvari. Ne. Stari, toliko potuješ, pa koliko časa imaš izpit? Tri leta, 4-3. Ampak to izpit, ne, oj, še sem 2000 km naredil vseh teh leti. Pa ja. To sem bil enkrat v Milanu. A ja, se prav si ga, jaz sem mislil, da si ga naredil, kot, ok, zdaj se pa res moram voziti in da se ne, boš vozil in... Ne, naredil pač... sem ga, zato, ker sem vsi toliko težili okrog mene, da ga ne že naredim, pa moja žena si je toliko želela, da jo bom kam pelil, zdaj mi pa ne pusti voziti. Pa imamo tako, sicer zdaj sem z avtom prišel celo, celo sem se pripelil z avtom. To, 2005 km si naredil. Mogoče, ja, kaj tam sem galov. Tako da, ja, imam... Kako pa je to zgledal, daj mi tako karikeri malo, kako je to zgledal, pač ne izpitna vožnja, ampak pol recimo un tečaj varne vožnje, veš? Super, slo mi je šlo kar okej. Okay. A si bil tako deleč najstarejši tam? Ja, deleč najstarejši in valjda je bilo ful hecen, avto je od moje žene in pridemo mi tja in meni vsi mulci, a veš, kva imaš to za en avto, v kuk je konjo, kva je gor dole? Ti pa neče, ne veš. Jaz pa neče, ne vem, toliko sem se buta počutil res. Oni si, wow, koliko to gre, kva ti si dun treče crt, kva je zmetenje, gor. Ne vem, prpelil sem se. A veš, in, ja, in tako da v avtomobilih, mislim, jaz se zamešam, jaz sem na cesti zamešal Ferrarija pa Lamborghinija, razumeš, Marske, jaz se meče vse zgodilo. Ne, nekaj zdaj, ampak si pa repil Lamborghinija, ne si to pa z džajem rekel. Nakočno stvar pa živim, no. Ja. A ne? A se pravi, doma pa tudi ti lepo skrbiš za to, da je avto registriran, da ima nove gume. Ne, vse žem. To si vesten mož, to vse zrihtaš. To je, jaz sem prav ena taka posebna sorta. Ta moja kreativa pa DJ-stvo je v bistvu mi zazame toliko enega časa v prostora, da je pol v bistvu, a veš, familija, muzika, a veš, pa postalo je pa tako ono, o, a res moram, a veš, stari, kuna, a veš, da si mi ne moram. K gašo. K gašo, ja. Gašo, ki smo ga imeli 2-3 podcaste nazaj, ki je bil vojaški pilot, lovc Miga, on je znal Miga, še zdaj zna štartno proceduro. Še zdaj ga zna miže pržgata, veš. Ja, ja. On za miži, on pržgata Miga miže. A se to, kaj ti že ampak, to naredi. Ampak, zna pa Delinca, stari, noče, ne da ne zna, pač on noče, a veš, zdaj pri teh TV-jih moraš najprej TV pržgati, pa komunikator, pa ono. To ženo pokliče. On ženo pokliče. Kaj, da mu televizijo pokliče? Ja, on se je rekel, jaz se nočem noči. Senka, še bolj čudim stajal, ko sem jaz. Pa prav, žena vlada toplotno, ona vse naštima toplotno črpalko, jaz pač to nočem se učiti, tega ne rabim. Še jaz sem istiga mnenja, sicer, a veš, življenje te nauči, da lahko znaš pol enih stvari, pa jih znaš ok, vse to, lahko znaš pa eno res pol dobro, ne. In jaz gledam, kako je pri men, bi pa čudim, da bi zagovaril ono drugo, tako da, jaz, ampak recimo dobro, lej super, jaz vsem tista stvar, ki me pa zanima, se pa res posvetim, pa raziščem in grem to pol res noter praskam, k en voluha, razumeš, mene ne ostaviš. Z automobile pa nažalost nikoli ni bilo, vsi moji frendi so se pogovarjali, kaj bi imeli, kaj bi to, kaj tri, četrt, pet, vse jaz imam tudi željo, kjer avto bi imel, ampak, a veš, aj, zdaj to res najbolj pomembna stvar na svetu, verjeta ne, za mene ne. Ja, ne, se jaz. Kako si pa s Volgo sploh live, mislim, tako kaj, taksi? Volo, se, lej, ekonom, mislim, če tako pogledaš, v bistvu taksi bil v nekem moment, zdaj so še cene tudi pri taksi gore, ampak, lej, jaz, če bi imel avto, bi imel nek avto sigurno, ko bi imel 100 med 50 do 100 tisoč evra, ne. In pol moraš to še zavarovanje, vse tisk, no, to boš ti povedal, ko se rabeš, uno, veš. Senka, kaj moraš? Kaj moraš, vse uno moraš to, moraš, ne, in pol še, pa nekaj zavarovanje, ali kaj, no, in pa še tankat moraš, kaj, ne, in v bistvu, ko si to zračunaš, in pol, koliko sem jaz za taksi porabil, jaz sem dejansko prešparil, sploh pa glede na to, da sem jaz človek, ker res veliko časa preživi v studiju in res se druž, redko grem, mislim, vse grem ven, ampak moj življenje je v glavnem doma v studiju in ne grem nekako krok in pol, ker si to pogledaš, drag šport je, ne.
En avto mava, dobro je, ne? In mislim. Ker nimaš v avtih, si supergi noter prinesel. Ja, sej. Ampak je, moram pa reči, da pa vseeno živam v vožnji. Ni mi zelo, zelo, zelo rad vozim. Ni mi to, da je, ni da mi frke, ni me strah. Tudi zmal kilometrine, ko gremo šle pred v Italiji, ko so vedno vne ceste, ko greš pred Benetkan, ko vse je zoženo, jaz pičem jim tovrnakov in nič me ni strah, nič, ali pa ne, ne vozim hiter, nisem še šel več kot 170, vse je ok, lepo vozim in uživam, ampak te bi pa nek manijak, pa da bi to zdaj ful spremljal, pa ni, sem drugi manijak, ne, drugi imam to energijo. E, jaz kaj utrujen, tako 30 let karijere, pa tako s neki naokrog, pa to? A, potovanje sem utrujen, če pa še, potovanje imam tlele gor, ampak, ko prideš gor na odr, ne, ti pa plača vse. Ja? Ja, ja, vse je. A veš, sploh s tem mojim strahom, predstavljite si, kako je bilo to, jaz sem delal 250 letov na leto, 250 letov sem imel na leto. In mene je bilo strah, se pravi, ne strah, smrtno strah na vilne. Tako štet ne znamo. In zdaj si predstavljali, koliko sem imel rad to, da sem se z mojim strahom, največjim strahom na svetu, z nekontroliranim strahom, srečeval v bistvu skoraj vsak drug dan. Ne? In je bilo grozen sam. A veš, ko prideš ti agor, vrti svojo muziko, je ta, nafilaš svoj ego, noro, ta občutek, ga ne dobiš nekjer na svetu, ne moreš ga dobiti. E, kaj pa, je bila prej ljubezen do basketa ali do muzike? Basketa. Basketa je bila prva ljubezen, muzika je prišla malo kasneje, jaz sem začel košarko že kar par osmih letih igrati, čeprav so me kar hitro potegnali zato, ker sem bil izredno visok. In so me potegnali, so rekli, tale štor bi poznal zrast. Ne? In vala, vedno sem bil eno glavo večji, kaj jaz. Moraš vedeti, da ker sem bil star 15 let, sva bila jaz pa Rašo isto visoka. Večji so bili, niso bili večji, kaj jaz. Ti si bil večji. Tako. Ja. Jaz sem bil vedno eno glavo večji, kaj jaz. Eno glavo večji, kaj ostali. Moče reči, da Rašo Nesterović je bil pri 15 letih toliko visok, kaj jaz. Lejniki, mogoče bi centimetr, dva večji, ker smo pač mi takrat velika tempa drugmo igrali, jaz na Lirion, na Slovanu. Ampak glej, kam se vam potegno, razumeš, jaz bi pa tle način. Zdaj si rekel, kada nisi nač basketa igral. Ne, z 9 let sem ga igral. Ne z 9, tudi pol si ga igral, kaj jaz vem, da si ga... A pa ti veš, koliko sem jaz takrat igral basket? Ti si mi videl, jaz tu nisem ga igral skoraj... Čakaj, 20 let ga skoraj nisem igral. Dobar, vem, mislim tako, pač znani so mi tvoja basket karijera mi je tudi znana. Pač ti si bil v repki. Ja, bil sem reprezentanci oziroma povabljen za reprezentanco. Neki tekem smo igrali, veš, kaj to, že nazaj, da sem pozabil. Mislim, nisi bil lev, ne, hočem reči, da si imel, dejansko si bil perspektiven, ne? Ja, bil sem perspektiven, sam, kako boš iz centra enega naredil pleja, ne moreš ga, mislim, ne moreš ga narediti. Ker nisem zrastal, razumiš, ja, ok, bil bi še 5 cm, bi imel več, pa bi imel 2 metra, kva bi mi to pomagalo. In kje je bila tista točka preloma, ki si rekel, ok, dej? Muzika. Aha, muzika. V bistvu, se pravi, nisi bil obupan na basketu, ampak enostavno te muzika potegala, da si šel lažje ven. Veš kaj fora, ne? Tako, zdaj ful hecen, tako, kaj jaz imam mene določene spomine, kaj se meni zdi, da se zgodi, da se je zgodil, in kdaj se mi zdi, da si možgani tudi zgodba malo priredijo. Tako da ne morem 100% trditi, da ta zgodba, ki bom zdaj povedal, da je čist res. Zato, ker, ja, veš, tako, ne vem, ful je zanimivo, ne, ker nazaj ti misli, veš, pa to, ki že nazaj, da si, ki mi kar radi malo to priredimo, ampak moja verzija je taka, pa če sem igral na Iliriji, takrat sem bil kadet, igral sem pol še, mi smo imeli zelo malo igralcev na Iliriji, pa še kar dobro mi je šlo, no, pa sem pol igral še za mladince, pa že za člane začel trenirati in je bilo ogromno enih tekem, moj trener je bil Zoran Martič, izreden mentor, res, moram ga pohvaliti, srečal sem ga pred kakšnimi 2 leti, po ne vem kolikih letih sem bil toliko vesel, lepo je dozeril športnega duha v človeka, ne nas pretiravo, tako da je bila... Da se vražeš, ja. Ja, veš, ne, zdaj ti zgor, dol, in on je bil leta je bil moj trener, potem z njem je bil tudi moj trener oziroma sotrener Lado tu Gorjan, ja, tako. On je, v Domžalah je bil čas. Tako. Tudi tam bil, po Olimpiji včasih imel, tako v mojih cajtih. In sem super je bilo, dobro je bilo the best in pa je Zoki šel iz Ilirije, sem dobil enega drugega trenerja in z njem kar nekrat sva bilo skos v konfliktih, meto me je ven iz igre, ker sem jezikov nazaj, kar je bilo zame čist neznačilno.
In sem zgubil ljubezen do košarke v enem letu. In enkrat mi sam rekel, da ne pridem na trening in čez moja zgodba je to, da sem jaz bil to na Iliriju, spredi meto na košem, da on takrat rekel, prid na tekmo, sem rekel, ne, da mi še par dni se vidiš, da skozi tlajle mečem na koš, pa ne, prid na trening ali pa nehi trenirati. In sem rekel, no, pa me pa ne boste več videli in sem v bistvu tudi nehal to vse skup na enkrat. In potem sem ful sovražil košarko, par let nisem gledal, čist zgubil veselje do tega. In ja, pa je pa seveda, enkrat basketaš, vedno basketaš, to moraš pa ali to. Na nek način si upleten, če ne drugega pametuješ v televiziji zdravim, kaj pa mogo kdo kaj narediti. Koliko pa kaj danes gledaš basket? Skozi gledam košarko, moram reči, da letos manj v smislu, da ne gledam več toliko direktnih prenosov, ki sem jih včasih, ampak leta nisem spal ta prvi zaradi Gorana, pa še zaradi Luke in mamico jim zakva morajo skozi zahodno obalo podpisovati pri tem križu. Ja, veš. A veš, in sem prej bil v Phoenix v razteravu, se nisem mogel ne gledati, komu je šlo toliko dobro, razumeš, ne. In pol glih lepo, on se malo miri, razumeš, evo ga Luka, zdaj še s te strani, dajte mi mir, že da lahko spal. Tako da, tako, zdaj v bistvu je čele možno si pogledam tekmo uživo. Druga opcija je, da zjutraj, ker imam seveda NBA pas že ne vem koliko let, da v bistvu gledam vse napade od naših. Ja, to sem te vprašal, ja. Kaj si izbereš? A si izbereš 10 minut ali si izbereš vse napade naših? Ali... Jaz grem kar tako, da jaz jih scrollam, razumeš? In da pol v bistvu timeoute grejo vse skozi. Ali pa tista ta najslabša, ki se pa kar malo tako čudno počutam, je pa highlights pogledam. Veš, ti smo je pa tako kao cheating, veš. Mm-hmm. Ker to so te kolege, kao, veš, ko si zamejo 10 minut za basket in pol vsi pametujo, kaj se je zgodil. A še v resnici neče ne vidiš, kaj se je mes dogajal, kaj je bilo, kako je bilo in še kaj drugega je, kakor sam podaja banana ali pa... Ej, a ti povej mojo taktiko. Jaz imam eno stran, ki ti pokaže, koliko je bila sam zanimiva tekma. A res? Ja, tako v bistvu po nekem indeksu ti pokaže, koliko je bila kao huda tekma, ne pokaže ti rezultata. In pol, če vidim, da je bila ful zanimiva, pomeni, da se je odločala, se pravi, v zadnji četrtini. Pogledaš. In pol pogledam najprej celo zadnjo četrtino. A res? Ja. Stari, zakaj jaz to ne vem? Res, to je ful dobra taktika. I need to know this. Še predem pogledaš rezultate, pogledaš, koliko je bila zanimiva tekma. Ne? Pa razumem, ti mene zdaj jebeš, stari. Pa koliko smo mi lene riti, a vidiš, kaj moramo mi vse dobivati. Ja, eno efektivnost v nulo, nimamo časa, ampak moramo zavedati, koliko je bilo cool in če se splače pogledati zadnjo četrtino, on se splače. No, jaz sem leta gledal vse, hodil spati o 5-6 zjutraj, katastrofa. Moram reči, da se kar ne znesem več od kukaj. Jaz tudi med korono je bila, mislim, da malo prej. Je že malo prej. Malo prej, pred korono, pa pol korona, jaz sem se tudi ujel, sem rekel, fakt, to je preveč, sredno či tist. Tako da NBA spremljam v bistvu vse, kar se dogaja z Luko pa z Goranom. Čančar me tudi zanima, žal, ja. na pikico manj, no, moram priznati, da pikico manj. Evropske košarke ne spremljam, sploh ni časa za to, tako da, ja, NBA all the way že dolg taj to. Bil si na večjih tekmah, ne? Ja, več tekem sem že pogledal. Gledal sem večkrat Lebrona, Gorana sem videl večkrat v živo. Luke še nisem videl, ampak jaz grem zdaj aprila v Dallas. Zdaj vidimo, kaj bo. Srečo bom probil prek nekih vez pri do Marka Miliča, ker smo tudi kolege, že smo v reprezentanciji skupaj igrali in če bo možno, da se kaj, da bi prišel do kart, sam da ga pozdravim po 100 letih pa tako naprej. Če ne vem, karte bom že plačil, ker grem gledati tudi ta najbolj nezanimive tekme v NBA, če so pač v mestu sam grem, razumeš, drugi noče z mano, jaz rečem, nasvidenje, čau, jaz sem usedel in gledam, ne vem, Orlando, ne vem kaj, takrat, ker so bili najbolj brez zvezd. To sem jaz leto zajebil, letos lani, decembra ali novembra sem bil v LA-ju, pa smo zaključili s tesnimi vožnami in pridem uro pa pol, hotel sem imel tako 3 bloks stran od Staples centra ali kaj že za nekaj drugega. In sem rekel, okej, samo malo zadremam in sem se zbudil po tekmi, stari, ker sem mislil, se bom razrezal tam. Pač toliko sem bil zjeban, sem bil celoga dneva, pa jetlag je še bil, sem rekel super, lej, pa neka brezvezna tekma, Detroit je prišel v Clipperjem igrati, cel v bistvu vse en, ampak veš, kaj si tam, rečeš, okej, tekma je Staples, je zraven, jaz grem, pa sem se zbudil tako, ali pa mogoče je bilo še 2 minute v četrte četrtini. Zdaj sem imel ena zanimiva zgodbica, zdaj, ki sem bil, sem vrtil na Chicago, pa z Goranom si kdaj kaj napiše, vake pa sem na Instagramu in mu napišem, da šit, ne, da mojo glih tekmo in jaz pa par ur pred tem letim
na drug plec. Škoda. In jaz pol hodim po Chicago po ulici in meni zvoni en telefon, neznana cifra, prvič, drugič, pa me pa kolega me kliče iz Facebooka, prav, kje si? Pravim v Chicago. Prav, kje si prav? Hodim za tavo 50 metrov. Jo, okay, in je bil kolega, ki tudi sodeluje z reprezentancem se in pa še v bistvu kondicijski trener od Gorana, ki je tukaj. Fajn dečko, da smo se zabavili, vse da bi šli tja Čipotel, valjda govorili o basketu in tako nič drugega, se pol ne govoriš nič dva dni. Ampak poraglih o tem, da pol ta kolega z Goranom se pogovarjata, pravi, viš, da je tukaj, umek je tle, pravi, kaj ne morem verjeti, nekaj. No in pol so bili pa oni na večerjo povabljeni in je še mene povabil in smo šli v Chicago ven, sem spoznal od Gorana starše in smo se imeli res top. Ampak, the best. A veš, ampak nekakšno na ključje. A veš, jaz zdite, v glavnem, če ni moje žene zdraven, sem sam, tavaš po mesto. A veš, jaz sem spet šel, aha, v Chicago sem že 95-tič življeno, aha, po tej cesti sem že milijokrat, ampak da nam cel dan v poistli, razumeš, pa filme gledal, pa ne vem kaj, dej, sprehaj se. In pol on mene kliče, ti, kje si? Na koncu iz brezvezanega dneva. To vrhunski večer. To, kar praviš, da si pacient, pa da gledaš vse tekme, ne? Pa si še omenil Orlando. Jaz sem s friendom šel v Miami in pristaneva midva v Miami in midva sem imela plan iti v Orlando, vzeti avto pa iti v Orlando na kreno tekmo. Veš, pa ja. Kreno. In to je bilo unmo cariniku na meji tok čuden, a veš je rekel, zakaj bi šel pač v Orlando na tekmo? Ja, se imaš naj v Miami, ne? Ja. In toliko mu je bilo čuden, da naj jo pol preveril v nulo vse. A veš, kaj te vpraša, kam greš? So rekli, zdaj bo avto vzela, pa greva v Orlando na tekmo. Kdo igra? Pa tako, Orlando, Atlanta. Tako, preveriti, tega dajte preveriti. Ja, itak si mu dal razlog. Zakvapšel do Orlando. In na koncu je bila ful dobra tekma. Na koncu je bilo še bolj to, da je po tekmi, veš, un folk, ki gre v Orlando, pač tam se sprehaja, ki grejo vsi nekam proti starmu delu mesta. To so pol na koncu vsi bari, pa vsi te, ki so bili na tekmi, so pol punih kafičih in to živi. Tako in je bilo, ful je bilo dobro na koncu. Orlando zaživi za tiste pol ure. Ja, vse to. Drugače predvsej dolgo časa, vsaj menno. Kaj se rekel, si Lebrona gledal, 2009 sem, jaz tudi eno tekmo gledal Lebrona, je prišel v Sacramento, takrat sem bil pa pri Udrihu na obisku, pa je dal triple overtime, pa 52 pike dal. Tako sem rekel, da sem eno dobro vknjižil. A si jo zapomnil? Se lahko vidi, zdaj dobro, če si ne zapomniš, lahko pogledaš. Ne, ampak zapomnil sem si en kuc. A si? In je v highlightsih, ki je rekel Lebronove highlightse, če daš, če so nas 3 minute, je un kuc notele. Ne, dober basket, tam sploh, kaj se dogaja, toliko enih stvari, skozi se nekaj zabava, pa ne, meni všeč. Kaj pa praviš zdaj na duo? Kairi pa... Oh, moj bog, meni jaz se kar bojim. Ja, vsi smo tako... Ne, jaz sem upal, da ne bodo podpisali, presežem. A res? Ja, res, jaz ne vem, mislim, jaz sem človek veliko dana neko dato, zakaj bi bilo Dallasu boljš, zakaj bi bilo boljš z Kairijem? A veš, koga so vprašali? A? Ja, Lukata. Verjamem, ampak čak, pazi zdaj, zakaj se je zdaj upravičoval Kairiju, da mu ni dal nazadnje, če je on vrgu trojko pa izgrešil? A kdaj je prej še vprašal koga, zakaj ni gor, dol in 3/4, boš videl. Mislim, se, lej, to smo zdaj spet neke ene stare babence bomo govorili. Jaz se ful bojim tega, ker se pravim, podatke govorijo, mu ne govorijo priti in bo naredil pač štalo. Jaz ne vem, zakaj mu niso ne prepelo enega dobrega igralca na mest Magija, ne, ker pač vemo, da ni ne vem kaj, ker je skozi prašektino ful gor, dol, ker res... Wow, dajte mu neki, da bo žoge poberil, da mu bo Eli upe noter talo. Pa se, ej, Deandre Aytona so neki zdaj obmenili, sam itak je zdaj že prestopno. Ne, mene najbolj boli to, da so dali dva dobra igravca. Vrhunska igravca. Dva vrhunska, Kairi... dva delavca. Wow, ne, sem se narobe izrazil vrhunski in spoh mu moram dati cel respekt, kar ga se zaslušne. Sam to, a veš, če bi Timija dal, ne, v paketu, ne, ampak valjda oni niso hoteli, ne, ampak glej. Bomo videli. Je me pa tem to veseli, da, mislim, veseli na nek način, da se niso imeli kaj izgubiti. Sej se videli, če Luka ne igra, ne morajo niti v končnici dobro zagrati, pa bodmo iskreni, z nekim čudežem niso imeli nobene šanse. Zdaj so imeli pa možnost, kar je pač probati noter, all in greš noter, vržiš, pa se ti zgodi. Ne? Se ti zgodi, pa bi bil kontender, ne? V bistvu bi res dobro to izgledali in bi lahko za prvaka špilo in če ti ne paše ga pač pol na konc, seveda z velikim mankotom, ki si naredil zgubo igralce na tradu, ampak okay, šel si all in, tvegane, katero se ti lahko splača in lahko zmagaš
NBA, oziroma vsaj se nadaš temu, no in pa se zgodi drama, vrleti Kevin Durant, res spet isto. In vse, kar si naredil, kaj boš zdaj, še enega mu pripel, ne? Se ne moreš, ki ne moreš, razumeš. Ja, sam front office je bil obremenjen s tem, da neki morajo narediti, da je že caj. Ja, to so bili že kar grafiti podala, so pa ne vem kaj, se si videl. Ja, ne. Se heca, ne. Mogli, ne. Jaz, dite, ko komentiram, se pa sam se prežim, ali škaj, kaj pa jaz vem, se tam so ljudje, ki služijo milijone, točno vajo, imajo statistiko, vajo, kaj se gre, Luka hoče to, hoče Gordon Untret. Sam jaz bi dal nekoga, ki bi se lažje podredil Luki. Vem, ampak vse pravim, meni največje upanje daje to, da so na koncu Luka to vprašali, Luka je to v redu, pa je on, 100% je rekel ja, ne? Ne ve, kakšen galudžak je v bajto dobu. Lej, ja, se indijanski da. Se, je, ampak po drugi strani se mi pa Luka zdi tak flegma, da si misel, ma dej ti, a veš, ti, pač igrej se zuno svojo ravno zemljo, pa zunim. Ne, sam nepredvidljiv stari. Ravna zemlja, ja. Nara židova, je lahko še kaj. Ja, pač, ampak, a veš, Luka je tak ba uno, ma dej, a veš, suši se, ne, deli ti to svoje, pa prid basket igrati pač tako. A veš, na drugi strani imaš pa Durenta, ki mu vse to smrdi, ne? Kaj je preveč tako teh nekih pač, da ga to mod. Durent je pa drug, ta drug Ceplenc, ne vem, tako, on pa pride prav na gotovo jela, veš, da kao, vse smo že servirali, ja, veš, da je pa še on prišel s češnjo, vse so ti naštelali, pri Golden Warriors si prišel, kao, zdaj sem jaz Džaja, dubu sem prvak, ki smo, ne, dubu sem prstan, ne, zdaj jaz hočem svojo ekipo narediti in greš narediti super ekipo v Brooklyn in tam vse zaserješ in zdaj kao prideš nazaj v Phoenix, ker je itak že vse naštelan, mislim, že brez tebe, razumeš, kaj se greš in ti nekaj povem, internet tega ne bo pozabil, ne. A veš, mi, tako, ko zdaj recimo mi, ko gledeš malo za nazaj, a veš, malo težko je prideti do nekega ta pravega feelinga, koliko se to včasih delalo ali pa se kaj prešmuglal. Ej, zdaj dokumentirana vsaka besedica, ki se je naredil. Jaz mislim, da za njega hejt je čist nekim, samo on se mora zavedati, da meni nima več respekta, kot kaj počne, igravc pa en boljših, a ne karihem. Pa kva greš, za kva rabiš to? Ej. Zakaj? No, pa točno to, ki omenjaš, da se vsaka beseda se zapiše, se sliši, se vidi. Stari, z tega vidika, koliko jaz poštujem v bistvu Lebrona kot igralca, pustimo to številke vse. Stari, on enega kiksa ni imel v karieri. Enega kiksa v celi karieri, kjer se vse slišal, videl, zapisal. Ne, imel je enega, no. Ja, prestop. Tako, v Miami, kjer je svojo super ekipo, ki ni, za moje pomest, pa ni toliko super ekipa, kukor so zdaj, ampak ajde, pogojno, mečkano. Ampak ni imel momenta, ki bi on je zajebil tam warning, ki me napačen. I'm gonna take my talents to South Beach. Ja, pa šov je z tega naredil. Lahko bi pa sam naredil eno fotko, jaz sem se odločil, jaz gremo v Miami, ne mi zamert, ki bi rad, ne vem, chase ring, it's okay. On je bil takrat narodno, ampak tako ni, veš, ni imel škandalov, na sošlju ni imel mega kiksa, družina, žena. On je ljudina, ja, vidi se mu. Pa še pol je naredil, to, kakor sem mu ljudje malo zameral, mogoče zaradi tega Miami, je itak je pol prišel nazaj v Cleveland, dobil prvenstvo in je redemption ten, razumeš? 60-ih letih. Ja, glej, ni zabanci, ampak glej, ta... Kevin se pa kar sprehaja, glej, tam lepo neki fajn diši, že 30 so čist hudi, zdaj pa še jaz pršel, da jih bomo potacali. In pol mi tako, a veš, koliko se oni veselijo, veš, kako go, ja mislim, zakaj se još veselil, vse je bilo jasno, se smo vsi vedeli, da boste pregazali vse, aj čuden, mislim, čudno je bilo, če ne bi bilo. Neš, kaj me pa zanima, do koga imaš pol, a imaš pol večji respekt, recimo do Lillarda? No, mislim, a veš, iz te generacije, ki prihajamo, a veš, spet Jordan, ne moraš drugače, ne, njega so tepali, razumeš, Pistonsi so ga ubijali to, kde je šel v telovarnico in se je na kvihtu, ko so ga tepali, so ga, in on ni stisnil rep med noge, pa šel, razumeš, on Pippen je imel, se je imel Westbrooka, Durenta, razumeš, mislim, še enega bi jim pripelal, pa so kontenderi, razumeš, Hardna so imeli. 2-12 so v finale igrali, ko so bili vsi škorci, stari. Kam greš, mislim, vse imaš redi za to, da boš prvak, mislim, kaj ti treba, in, ampak spet, veš, to smo mi, ko smo malo bolj old schoolari, pa nam je to viteštvo, veš, kao ne, jaz v Ljubljano stajam, lahko bi še v drugem, a ne, in to je to, ampak mulci pa kao ne, jaz imam to kringo, ja, ampak na internetu ti bo pokazalo, vsakič, koliko se folka norca s tebe dela, ne, kar to, kar počneš, in to mi gre blazno na jutra. Da, smo se razpizdili. Kevin, ja. Ampak se pravim, spet je vrhunski igralec. Jaz sem se tlele en,
čoro iz Ljubljane, ki komentiramo. Veš, vsej, pa bo pride un, kaj ne none razglabljamo, on že ve, kva dela. Ej, daj mi nekaj povej, to se pravi basket za avto, nisi neki muska, ti gre kar v redu. Ej, a te kdaj kaj drugega, a veš, a je bila kdaj nevarnost, da te še kaj drugega zapele, poleg ne vem, superka ali pa kaj. A veš, a imaš kaj tako, da bi rekel pizati? Ne. Ja, tradat sem se učil mes med korono. Kva tradat, kva? Tradat kripto stocks. Oziroma stocks. Krip. Ja, a res? Ja. A ne snijemat. Ja, to me je zanimalo nekaj cajta in jaz kot seveda, kot vsega, kar se lotim, sem se tudi tega oran klotil. To je supergi pa prodajo, ne? In, ne, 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 spod ne. Sem ne se vrlo, ne. Ne, ampak ne pazi največjo. Ja, sej, ker bi bilo saj tako, sej. Ne, foraj v temu, da, ja veš, ti spol imaš spet kva med korono, kaj boš in si mi izdelil, lej, okej, okay, bom se pa tradat učil in sem se res učil in tudi v bistvu polka statistiko vodoš mi šlo dobro, 75%, no, 75% no, uspešno sem dosegal, ne, kar je kar velika, ne, za traderja v bistvu, če imaš dober ta stop loss poštelan, kar ga jaz nisem imel, ne, še takrat, ne, pol je v bistvu si pozitiva, ne, oziroma s 75% tradi ti že kar dobro služiš. No, jaz, nažalost, ena stvar mi še manjkala, ampak to bi se dal narediti. Ampak potem pa spet, a veš, korona je šla, prišli so špil in potem spet jaz vedno, veš, superge, špil, biti tale čevlar ali DJ, biti trader ali DJ, a veš, potem muzika... Komentirati basket. Komentirati basket, a veš, muzika vedno zmaga, ne? Yeah. A veš, muzika je pač tle vedno zmagala in zdaj tudi tako, in si rečem, on super, en skill sem se naučil, mogoče ga bom še kdaj uporabil, ga bom osvežil, se bom nazaj vrnil, pa mi bo koristil, ampak ne glede na to, da je mogoče v tradenju veliko večja finančna mamljivost, kakor pri DJ-anju je vsem je srce tamo. Tako da. Ej, ker smo veliko že v hrani govorili, pa to kje raš, ješ zunje ali doma ali kaj kuhaš? Sorry, zdaj kva ga je vprašal. Ne, pa kdaj zanijo super, me. Skuham, kaj. Celo bajedi mi gre dosti v redu, ampak to so ponovati čiste simple stvari, od paštič, no, zancem celo kalamare, rakce v pečici z sweet peteres, pa papriko in ni bilo dober. Je žena rekla, tu je pa tako, kaj na hvaru, sem rekel, hvala. Tako da kaj tudi skuham, no, ni mi problem. Kje se pa vidiš? Žena greh mehanik, ti pa skupaj. Ja, vidiš. Moderna familija. Ja, to je to. Kje si pa čez 10-15 let? Jaz mislim, da muziko bom še zmer delal. Vprašanje je, kako bo s tem vrtenjem. A veš, koliko bom zmožen? Koliko bo to? Zdaj pa, kakor sebe poznam, mislim, da ne bom konca, ampak vedno si pa mislim, ok, vse ne bi bilo star 60 let, pa vrtom mladini za 20 let, ampak verjetno se bo točno to zgodil. Ne? Dokler bo ta ljubezen tok velika, da bom vse ostale stvari dajal na stran, pa mi bo zanimivo, ne bo zanimivo, kaj drugega kakor muska bom v tem ustal, tako da tle se še vidim, mogoče kakšno mentorstvo komu drugmu, mogoče kakšen management, tle mislim, da bi bil zelo vrhunski, sem se veliko naučil, kaj, kako, zakaj, veliko enih napak naredil, katere lahko druge naučim. By the way, vem tisle, da je DeLorean, veš, sem to, kdo ta vedla, da nekaj pa... Ja, reči. Ej, ga si zdaj malo naprej pogledal, sam še eno vprašanje, se ga doskrat sliš, ampak vsem, zdaj, ker si že toliko nekaj skozi dal, pa 30 let pa vse to, pa že malo veš, ker si vsem imaš nekaj izkušen. Kaj bi pa sam se povedal, ono, če bi se zdaj srečal tam kot mulca, ki glih nekaj začenil, tako da ena stvar, 93. Nekaj jaz recimo vem, kva bi sam se povedal, ker sploh ni nič tazga, ono tako, tudi če si pozno, ne se ti toliko ne mudi. Ali ti povem, kva ti rekel? A da si ne mudi? Ne, ampak jaz vem, da tokrat stari se mi mudi, pa, naredil, pa vedno, to sebe. Vedno gonem pizda, pa sem zmeri prehmal tam, prehitro vozem. Ja, jaz tudi skoraj vedno pridem na sestanke pred, to me mama naučila, tako da sem točen. Kva bi si rekel? Ja, ne vem, po moje sem toliko trmas, da tudi če bi šel, pa bi si rekel, bi naredil konkretno iste napake, ki sem jih pač zdaj naredil. To te jebe, ta strp. Ja, ne, se sem naredil, tako recimo ful hecem, ker si mlajši, misliš, da ne delaš napake in v bistvu šele starost ti da to distanco, da vidiš, koliko si enih napak zares naredil. Ne? Tako da jih imam kar nekaj pod... Pasom. Ja, definitivno nekaj napake bi bilo treba spremeniti. Ampak gledaj, življenje je lepo, to, kar počnem, ljubim, tako da ne bi nekaj prav spreminjal. Zdaj pa še eno vprašanje, ko ful smešen, ta zadnji, klasičen. Ta ti bo najtežji v bistvu, po moje, od vseh. Se ne vem. Kjer je bil tvoj prvi avto? Petka, X5, BMW.
Aha. Ok, no vse ti je šlo. Pa edini do zdaj, veš. A je registriran? Bil, ne, ukradli so ga v Beogradu. Nisem ga dolg imel. Šel je na ukrad. Yeah. Bože, prite k nam v Črno Goro, vaš avto je že tukaj. Ej, the best, stari. Cool. Ja, neč, ne bomo te več maltretirali, meni se zdi, da smo dobro zahengali. Dej, no. Dej ti ugasem, ker si lih DJ. Ja. Yeah. Ti sem tipka. A viš, da ne vidim, kje je stop. Zdra. A je. Evo. Ne, dejansko nisem videl. Ker ne... A, to se pravi, še se delajo oči. To se hoti reči. Ne vidim več to, kako sem. Ne. Ej, z veselo. Ej, z veselo. Ful je bilo fajn. Tudi meni. A? Bilo, bilo veselo.